Evo, postavili smo, štartali smo, Andraž. Hvala, da si vzel čas. Štoparco zaženemo, da gremo v tekmo noter. Dost smo se že pogovarjala, hitro smo ugotovila, da vsakeč, ko gremo na telefon, pa malo tematike, kaj bomo obrnala, da je takoj 20 minut bilo. Povej mi, prvo, kar me je zanimalo, je, tebe se drži nek sloves, da si izgaral vse v tej svoji karieri. Ne? Kak ti gledaš na to, na to etiketo, tako bom rekel, no? Ker se te verjetno drži. A se te drži, a ti jo čutiš ali je ne čutiš, no, prvo tako? Čutam zato, ker je to res. Ne? Če ne bi bilo to res, mislim, da bi se nekako otepal ali pa se ne bi strinjal s tem, ampak glede na to, da sem res nekako z delom, z garanjem prišel do tega, kar sem uspel doseči v karieri, je to čista resnica. Je pa res, da mogoče pri meni je nekako ta etiketa dobila mogoče malo negativen prizvok, vsaj v določenem obdobju moje kariere. No, tako da. Mene je zanimivo, ne? Zdaj sem naravno bil v poletju v enih knjigah glede mentalnega pristopa, kako rečemo ti gradiš ali pa se izboljšuješ ali pa greš proti cilju. In prvi postavka je vedno, da ti moraš si postaviti cilj, umestne cilje in moraš v bistvu garati, da ni drugače. Se pravi, ne glede na to, kogarkoli gledamo, tudi če gledamo, ne vem, zdaj Cristiano Ronaldo ali pa Messi, ko sta pač zaključujeta kariero, ampak vemo, 15 let se mi kregamo, kdo je boljši, ne? Ampak ne moreš biti na tem nivoju, pa da nič ne treniraš. Ne? Za Cristiana itak je znano, da je garač. Zakaj je pol etiketa, da si ti garač? Zakaj ti misliš, da je to slabo? Mislim, ne bi smelo tako biti. Ne? Zdaj, mislim, da vsi imamo radi mogoče take malo navdahnjene igralce navdiha, kar rešijo z eno potezo nekatere stvari, ampak takih igralcev je zelo malo. Mislim, da tudi te igralci so lahko boljši z določenim načinom treninga, kvalitetnim treningom, tako da jaz mislim, da vsak je lahko boljši. Sam si ti tudi v karieri potem z potezo lahko rešil tekmo? Mislim, ja, jaz sem bil pač tip igralca, ki mogoče nisem bil nekdo, po katerem bi se mladi zgledovali. Ne. To mislim, da je vsem jasno ali pa logično. Pač, jaz sem dal vse za ekipo in ekipa je mene v bistvu naredila igralca oziroma obratno. Ne. Tako da jaz sem se pač podrejal zahtevam trenerjem, podrejal ekipi in sem vesel, da sem bil tak, kakršen sem, ker verjetno drugače to kdaj še ne bi prišel. Si pa na tak način naredil eno vrhunsko kariero. No, pač, ko gledaš pol statistiko, ne, pa že ne vem, koliko jih je bilo v Sloveniji državnih prvakov, ne, pa ti si to pospravil, pa še v tujini si bil državni prvak v eni poljski ligi, ko ni toliko lahko, pa na svetovnem prvenstvu, pa čez 70 nastopov imaš za reprezentanco, ne. Mislim, ja, jaz sem se prilagodil to, kar sem se mogel, ne. Ne rečem, da zdaj sem jaz zavestno to delo ali kakorkoli, ampak sem pač sprejel vlogo, kakršno sem imel v enem klubu bolj, v drugem manj, predvsem v reprezentanci se mi zdi, da sem se podredil ekipi in zato sem bil tudi cenjen pri trenerjih, kjerkoli sem bil. In se mi zdi, da sem na ta način zgradil tako kariero, kakršno sem. Spravi, bi bilo treba več igralcev, da se zgleduje po tem načinu dela. To, kar si prej rekel, mislim, da je za vsakega igralca osnova garanje, trening, ker ne vem, če je kakšen igralec, sploh pa v Sloveniji so verjetno na svetu igralci, ki lahko z manj treninga, z manj podrejanja naredijo kariero, ampak mislim pa, da v Sloveniji pa mislim, da mora biti to osnova. No. Sam, mene je zanimivo, mi, ko že primerjamo slovenske igralce, ne, pa ko gledamo tujino, jaz se spomnim, pač to je zdaj že kar nekaj let nazaj, pa ko smo primerjali enega igralca slovenske prve lige, ki je imel vse treninge, z igralcem, ne vem, Atletika Madrida, ki je imel tudi vse treninge, ne, je na koncu prišlo do razlike skoraj 700 treningov. Je imel, se pravi, nekdo v Atletico Madrid, ki je potem bil isto španski reprezentant, jaz res ne vem zdaj točno, o katerem igralcu je bilo, ampak vem, da je bila primerjava delala, ne, tako da na koncu, ko gledaš, ne, vsi morajo trenirati, vsi morajo garati, če hočejo nekam priti na nek top nivo. Me pa mene zanima
da bi se vrnala nazaj, ne, to sem te klical, ne, ker mi je tam eni podatki niso šli, se pravi, ti si bil tu v Šmartnem, večji del svojega otroštva si preigral na NK Šmartnem. Ja, do izhodnih mladincev sem bil. Daj si pa štartal? Mislim, da 6 let sem bil star. Tako da v bistvu en prijatelj, ko smo igrali tam na igrišču, pred šolskim igriščem, tako da mislim pred šolo na šolskem igrišču, mi je rekel, če bi šel z njim na trening, on je bil starejši, tako da sem šel z njim in od takrat naprej sem začel trenirati. Vmes sem še neki košarko treniral, pa to, tako da itak se malo iščeš, ko si mlajši, ampak v bistvu je ta želja in ta ljubezen do nogometa skozi ostala, tako da sem pol tudi ostal v nogometu. Pa si kdaj razmišljal tam pri 15-17, da bi poskušal v močnejšem, ker to ste vi igrali manj za ligo, ne, tukaj? Ja. Pa, ne, nisem to razmišljal. V bistvu potem v srednji šoli so tudi moji vrstniki bili recimo na Slovanu, pa so mi govorili pridi na Slovana, ampak ne vem, takrat ni bilo mogoče tudi tako to nekako populariziran, kakor je zdaj. Ne? Tako da takrat sem jaz pač tam treniral, bil sem zadovoljen, bil sem blizu doma in to bo tudi mogoče bistvo, da sem tam ostal, nisem razmišljal toliko vnaprej. Ni bilo takrat še nekih agentov, ki bi mogoče videli, pa mi priporočali, ti bi pa mogel kam drugam, tako da tam sem tudi že igral člansko ligo, dosti mlad, tako da neki smo bili povezani takrat še z Faktorjem. Tako, jaz sem bil tam zadovoljen. Spravi si tudi kot mlajši že igral za starejše. Ja, tako da nisi bil tak čist, da si mogel sam garati. Se pravi, si že jasno sem imel določeno kvaliteto, ampak v bistvu je pa bilo to, da sem treniral. Tako da zdaj to, kar se pri meni dostikrat dobi negativno, oziroma slabo luč meče to, da sem jaz garažal, potem pa pač nisem imel pojma in sem samo garal, ampak pač jaz mislim, da je to osnova garanja, da dosežeš, da priješ do nekega tistega limita ali pa da vsaj dosežeš tisto, kar mogoče drugače ne bi. No? Pa kdaj si pa ti začel pol razmišljati, da bi pa lahko tudi živel od nogometa, da bi bil to tvoj poklic? Pa ne vem, če sem dejansko kdaj v temu prav, da bi rekel, zdaj sem pa o temu začel razmišljati. Mislim, da tiste prvi mogoče malo resni koraki so bili, ko sem prestopil v Domžale. Takrat mogoče je začel malo bolj resno, finančno zagotovo ne, ker to pač ni bilo nekaj, da bi jaz razmišljal, zdaj pa živel od nogometa. To je potem pač prenesla tujina, ampak mogoče takrat si malo bolj na sceni, malo bolj se zavedaš, kaj lahko dosežeš. Ampak se mi zdi, da pri meni je kar to nekako šlo skozi kariero, nisem imel take neke pribliske, zdaj pa od tega živel, zdaj pa zaradi tega. Jaz sem sam želel pač vedno več, vedno više in me je nekako to pripeljalo do tega. Pa si že kot kadet mladinski več treniral kot drugi, glede na to, da ta tvoj status garača zdaj, da je še malo provociran dodatno, ne, ja. A si kaj več treniral kot ostali? Si, ne vem, hodil teč, v fitness, karkoli? Bil sem, mislim, večinoma časa, takrat še ni bilo toliko teh osebnih trenerjev in tega praktično sploh ni bilo tega. Ne. Bil je igrišče pred šolo in tam sem bil cel dan, včasih tudi, kaj je bila že tema in tam sem v bistvu večino časa preživel, sem pa bil tudi na igrišču, na treningu prvi, zadnji sem šel in to mi je ostalo od mehanga in še naprej pol v karieri. Spravi tudi pol v karieri si tako funkcioniral. Ja. Kaj iz mladincev si ti člane, si še igral v Šmartnem? Nekaj sem že igral že tam, ja. Ti je še bila tudi MNZ liga, pa si šel po tretjo ligo na Slovan. Potem sem šel v bistvu sem šel na Slovan kot zadnji let mladincev, tako da sem tam igral pol leta za mladince, potem pa me gospod Milovan Tarbuk pač povabil k članom, tako da sem potem pol leta igral za člane. Tam sta se že Slavetom kaj srečala? On je v bistvu, takrat, ko sem jaz prišel, je on, mislim, da ravno kar šel v Domžale. Tega se niste srečali na terenu? Ne, se niste srečali. Potem si je pa, pravim, to smo se pač tudi, ko smo se pogovarjali, Domžale takrat prehajajo nekje v to prvo ligo, ne, iz druge, in potem se njihova zgodba začne in ti po dobri sezoni, eno sezono pa pol, v bistvu, koliko si bil v Slovanu, 2. V bistvu jaz sem šel iz Slovana še na Svobodo, tako da sem tam še igral drugo ligo, Svobodi, ker smo bili kar, skoraj smo se vrstili, mislim, da smo bili 3. ali 4. na koncu, ko smo imeli dobro sezono in tam sem šel potem v Domžale. Kdo te je pa poskavtiral, kaj veš?
Poskotirala sta me Zoran Zeljković pa Samir Handanović. One dva sta, mislim, se Nenad Protega me itak poznal, Slaviša me je poznal, tako da itak so spremljali Slovensko ligo, ampak pač priporočila sta me pa Zoran Zeljković in Samir Handanović. V bistvu sta navijala za to, da bi še jaz prišel v Domžale, tudi ona sta me dobro poznala, vedela sta, kakšen sem. Samir je bil moj sošolc v srednji šoli, dobro sva se poznala, Zoranom so veliko časa preživela, ker so iz Novih Aršoba na igrišču skupaj, tako da so imela dvoboje tam, tako da v bistvu sta one, da kar zaslužen za to, da sem tudi prišel v Domžale in sem jim hvaležen, tako da se še doskrat pošalim, da sta v bistvu da bila moja agenta takrat. Tvoja prva agenta. Tako sta tudi onih 10-20% pobrala? Ne, nismo se še uspeli zmeti. To še čaka. Ja, zgleda, ja. Za celo kariero nazaj. To se moraš paziti. Ja. Ok, zdaj v Domžalah se ti prvič srečaš ti z nekim profesionalizmom. Ne? Ja. Koliko je bil to, rečemo, ta šok, glede na to, da imam občutek, da v to tretjo pa drugo ligo si dost normalno prešel, tudi igral, nisi imel veliko težav, nisi imel tudi fizičnih težav, ali kaj? Ne, mislim, da ne. Koliko si že ti prej rekel, nisem imel nikoli teh težav glede fizične priprave. Pač nisem bil fizično razvit, ampak lahko sem tekel in s tem nisem imel nikoli težav. Mislim pa, da sem tudi čul postopoma, da sem nekako prišel do članov, do prve lige, tako da nisem imel tistega preskoka, ker bi mi bilo mogoče težje, ne, da bi to rabo nekaj časa. Sem pa tudi, ko sem prišel v Domžale, jasno potreboval nekaj časa, tudi taka oseba sem, da se ne prilagodim tako hitro. Sploh, ko sem bil mlajši, mogoče zdaj, ko sem starejši, mi to bilo malo lažje, ampak sem rabo nekaj časa, ampak sigurno mi je pa tista pot prej, ki sem jo dal skozi, da sem že nekaj tekem odigral za člane v tretji, drugi ligi, mi sigurno pomagalo. Ja, pa kaj to pomeni, da rabiš dlje časa za prilagoditev? To pomeni, da razvijaš neke odnose, da imaš občutek, da se ti zaupa? Pa ja, mogoče način igre? Ma ne način igre, bolj tako, mogoče jaz nisem taka odprta oseba, da bom pa zdaj z vsemi takoj na ti. Tako da rabam se prevaditi nekako na novo okolje, malo se bolj držim zase, mogoče v začetku, tako da rabam nekaj časa, oziroma sem potreboval, da se sprostim. Jasno je bilo dosti stvari novih, novo okolje, takrat sem se tudi pol preselil v Domžale, tako da je bilo kar nekaj stvari. Ampak na koncu so mi vsi skupaj pomagali v klubu in vse, da se je lepo išlo. Tako kot sem pa že rekel, pa ta šola oziroma ta pot, ki sem je dal prej skozi, mi je pa zagotovo pomagala. Koliko si pa ti sprejel, ker takrat vem, da v Domžalah, se pravi, Slave je bil trener, pomočnik mu je bil Argentinc. Ja, Martin Magister. Martin Magister, ne? Ja. Martin, lepo zdrav, če slučajno poslušaš. Zelo veliko sprememb se je takrat, v Domžale so šle v čist nek drug način treniranja, kar v Sloveniji takrat ni Slovenija tega veliko videla. Ne? Kako si ti doživljal, rečemo, to spremembo? Ker to je bila po moje kar velika sprememba napram tistega, kar si ti prej imel. Mislim, zdaj, če pogledam nazaj, smo bili takrat zelo organiziran klub. Kar se tiče treningov, Martin je prinesel veliko novih stvari iz tujine, kar prej pač nismo bili vajeni, tako da smo sigurno tudi mi igralci pa vsi skupaj potrebovali nekaj časa, da smo se na to privadili. Ogromno bo nekih detajlov, ampak na koncu je to obrodilo sadove. Tudi kar se tiče nekih organizacijskih stvari je bilo zelo urejeno, kar se tiče prehrane po treningih. Tudi koncev trening kompleksa smo imeli mir, tako da je bilo vse zelo na visokem nivoju, tudi če primerjam zdaj to let kasneje in če pogledam za nazaj, kako je bilo takrat, mislim, da bi se lahko kosali s temi klubi na organizacijskem nivoju, tako da je bilo res na zelo visokem nivoju in to nam je tudi na koncu prineslo uspeh zagotovo. Meni ni bilo samo to, da ste bili pač organizirani, pa trenirali drugače, ne? Ampak tudi to, kar smo se mi dva predodajal mena, ena taka specifična zmagovalna mentaliteta. Ti si vseeno v klubu, ki mu rekli, da nima tradicije. Ne? Se pravi, takrat večinoma so igrali drugo ligo, ne? Zdaj se uvrstijo v prvo ligo in zdaj kar naenkrat oni tako imajo željo, se pravi, biti prvak. Ampak
ne samo, da ste pol bili ste prvaki pač zaporedoma, ne, kar je tudi ponovati dosti težko, ne. In točkovna razlika je bila, ki se ni ponovila od takrat, ne. Kaj je bilo toliko drugačnega? Je bilo to res tudi vsak trening tekma, pa vsak trening usmerjeno, a ste bili nabrani taki karakteri, ali ste se vi ustvarjali v to zmagovalno mentaliteto, ki je, ne vem, Martin bil tak, ali Slavi bil tak, ali kdorkoli drug v klubu. Kje ti vidiš to glavno razliko? No, mislim, da je treba najprej povedati, da zagotovo nam je šlo na roke tudi to, da takrat Olimpija je bila v nižji ligi, Maribor ni bil tako močen, kot je, tako da tudi ta en bazen igralcev iz tega okoliša se je malo sprostil, ne, tako da smo tudi z tega vidika mogoče mi pristali v Domžalah. Definitivno pa, tako kot si rekel, so bili karakteri že strokovni štab, če pogleda Slaveta, on je pač zmagovalec, on hoče vsak trening, vsako tekmo zmagati. Martin Magister je prinesel toliko novih stvari, tudi on je praktično perfekcionist, pri njemu ni odstopan, Nenad Protega z ogromnim občutkom za igralce, tudi vse skupaj je to vodil Stane Oražem, ki sicer ga nismo dosti videli, ampak takrat, ko je bil, se je videl, da je človek, ki zaupa svojim sodelavcem in ki stoji za tem, kar se dela, tudi občina je takrat dosti pomagala, tako da smo čutili vsi skupaj neko podporo. Igralci so bili izbrani ne samo glede na kvaliteto, ampak tudi glede na karakter, kar se mi zdi, da tudi ogromno pomeni v nogometu. In bile so izkušnje, ogromno dobrih igralcev, starejših, in pa mi pač mlajši, ki smo prihajali gor, ki smo imeli neko kvaliteto. Jasno nam je bilo pa vsem skupaj veliko lažje, ker smo imeli take strokovnjake ob sebi in pa jasno tudi te starejše igralce, o kateri smo se lahko veliko naučili, ker mislim, da vse, če ti nekdo nekaj govori, ne vzameš toliko, ne odneseš toliko od tega, kot če imaš nekoga zraven, pa ga gledaš vsak dan in je zraven tebe na igrišču. Če to drži, da ste se bali Slaveta, ko ste izgubili tekmo? Sem bal, pač zagotovo ni bilo prijetno, tako kot sem rekel, Slav je pač zmagovalec, on ne mara zgubljati in ja, ni bilo prijetno. En igralec mi je rekel, ne, da ko se je zmagal, ne, si komi čakal, da te objame in da se veseliš z njim. Ne. Ampak, ko se je pa izgubil, si pa sam upal, da ne boš naletel kje, ker nisi vedel, kaj se lahko zgodi. Ja, res je, ja. Tudi kaj je letel po garderobi, ampak on je tako čusten, on je tako vodil tekme, tako je reagiral, ampak pač tudi zaradi tega, pač vso to svojo energijo je poskušal prenesti na nas in mislim, da mu je v dobri meri to tudi uspevalo. Tudi njegova kariera, pač kjerkoli praktično je bil, ne, ob nekaj padcih, da mu tako rekli, kar je normalno za vsakega, ne, se pač veliko pokaže, veliko rezultatov, veliko dobrih rezultatov, ne, tudi v večjih državah prvak. Normalno, ja. Ok, zdaj, a ti meniš zase, da si se skozi svoje odraščanje naredil v zmagovalca ali si ti rojen zmagovalec? Zato je zelo težko vprašanje, to, ko si mi že po telefonu rekel, sem razmišljal, ne, o temu. Jaz mislim, da drugače zmagovalci se rodijo, oni imajo to nekaj v sebi definitivno in pa pomaga podpora, ki jo imajo, oziroma okolica, v kateri živijo, se pravi, to je družina, agenti, konec koncev tudi trenerji, neko pot, ki jo dajo skozi. Mislim pa, da to imajo, zmagovalci imajo to v sebi. Ja, se pravi, si se ti rodil tak? Mislim, da sem se rodil tak, čeprav zase jaz ne bi rekel, da sem se rodil zmagovalec, bolj bi rekel, da sem se rodil trmast, da bom uspel in dal vse od sebe, pa če bo to prinesel zmage, bo zmage, če bo porazen, ampak dal bom vse od sebe in se ne bom očitil, da nekaj nisem naredil, potem na stare leta recimo, da bi lahko še nekaj več naredil, tako da če je to zmagovalec, ja, sem zmagovalec. Pa si zmagovalec, ja. Ja, verjetno iščeš več čas, se pravi, tako, ko jaz gledam stvari, ne, ali pa ne vem, s kolegi, ko se pogovarjamo, ne, ponovadi damo tako igralca v 3 neke skupine, ne, eni oni, ko se pridejo malo igrat, ne, pa imaš one te druge, ko tekmujejo, se pravi, se odloči, Andraž je boljš kot jaz bom probal biti toliko dober, kot je on, ne. Ja. In pa on ta tretji je pa
mene ne zanima, kdo stoji nasprot mene, jaz hočem biti prvi ali pa najboljši. Ne. In zdaj tu mene pač vedno zanima, ne, ali se da to določene skupino teh igralcev, otrok, pa potem odraslih, ne, mentalno toliko spremeniti zaradi tega, ker je trener tak, zaradi tega, ker ima soigralce take, zaradi tega, ker je ne vem, prišel v neko okolje, ki tako funkcionira. Ne. Meni je tudi zanimivo, da igralec, bom rekel, ne vem, a igra za, spet da nam koga je užalo, ne vem, Novo mesto, ne, da bo ta isti igralec oblekel dres Maribora, bo kar naenkrat spremenil to zmagovalno mentaliteto. Se pravi, a tudi okolje tako močno potem vpliva na te stvari. Zato me je zanimalo, a si se ti skozi kariero tudi naučil, ker potem smo se pogovarjali, ko greš ti v tujino, ti verjetno tudi to zmagovalno mentaliteto so nesel sabo ven. Ne? Ja. A si to tudi občutil potem, da si lahko v naslednjem klubu, se pravi, ti greš potem v Sparto, ne? Ki itak je zmagovalno že naravnana. V Vislo, ja. V Vislo, oprosti, ja. Ki je tudi zmagovalno naravnana, se pravi, hočejo isto biti prvaki. A so tebe tudi zaradi tega zbirali, da si v Visli, ali misliš, da je bilo pač sam zaradi tega, ker si dosti kvalitetni, niščemo igralca na tem igralnem mestu? Jaz mislim, da tako, kot si rekel, da se da, do določene mere se je sigurno da privzgojiti to zmagovalno mentaliteto, ker kot sem že prej rekel, ko si v nekem okolju, ki je zmagovalna, tudi ti to avtomatsko potegne s sabo in nekje verjetno ima vsak to neko zmagovalno mentaliteto, eni so jo pripravljeni spremeniti, eni ne, eni jo lahko spremenijo, drugi ne, ampak definitivno pa to pomaga. Mislim, da je bilo tudi zaradi tega, kar smo mi naredili v Domžalah, da sem bil 2-krat prvak, mi je bilo definitivno lažje iti v klub na Poljskem, ki se bori za prvaka, ker sem mogoče malo pričakoval, kaj me lahko čaka, čeprav se to niti približno ne da primerjati s Slovensko ligo, ampak zagotovo so mi bile nekatere stvari olajšane. Zdaj tega nikoli ne bom vedel, kako je bilo drugače, ampak jaz sem prepričan, da mi je bilo lažje zaradi tega in verjetno bi bilo vsakemu, če bi dal že nekaj tako počesen. Ja. Se pravi, to v Domžalah si se zagotovo, bom tako rekel, najedel zmag in si hotel ta občutek verjetno nositi pol tudi naprej skozi kariero, da je bilo dobro zate. Ne? Sigurno. A si v tem obdobju, rečemo, ne vem, ali z Martinom, ki je rad tudi individualno delo, vem, da z igralci, sta videla tudi vzpostavila kakje ali s kom drugim, da si ti še dodatne začel stvari trenirati zato, da bi bil še boljši? Ja, z Martinom sem bila kar dosti, bom rekel, povezana, dosti sem komuniciral z njim, dosti mi je dal koristnih nasvetov. On je pač nekaj stvari, kot si že prej rekel, je prinesel nove v Slovenijo, drugače je malo gledal nekatere stvari, tudi to, ki je imel izkušenj iz tujine, da je to prinesel na nas, tudi kar se tiče z vidika analitike, je bil pač perfekcionist in tudi zaradi tega sem bil veliko navez z njim, tako da mi je tudi on potem, sem ga prosil jaz, da mi daje posnetke igralcev, ki igrajo na moji poziciji, da sem jih analiziral, da sem analiziral sebe, tako da mi je on veliko stvari pomagal in mi je odprl oči pri nekaterih stvarih zagotovo. Pa si tu zdaj konkretno, si kaj dodatno delal, si začel, ne vem, fitness hoditi, si več hodil na teren za žogo, si kaj druge stvari, kaj si začel dodajati zraven v to, da si šele se razvijal, no? To me zanima. Ja, on je v bistvu takrat naredil tudi nek program, ker sem hodil v fitness, ko sem takrat mogoče malo bolj pridobil na fizični moči, na masi, tako da z tega vidika mi je on pomagal in pa jasno tudi individualni treningi. Doskrat sem ustajal na tehniki. Ja, na tehniki, na predložkih, tudi konec na gibanju, tudi analiziranju drugih igralcev na istih pozicijah, tako da praktično vse, kar se je dal. Tako da bilo je celo eno obdobje, ko sem v Domžalah prosil, če mi dajo v pogodbo lahko, da bom imel dodatne treninge. Aha, je tudi tako. Je proti ga rekel, to ti ne moram dati, ampak pač jaz sem bil, bom rekel, obseden s treningom. No, tako da jaz sem res hotel dati vse od sebe, vse narediti za to, da mi bo uspelo. A si pa doma delal?
V tem obdobju, zdaj konkretno. Ne? Ja, doma sem pa, kako sem že prej rekel, največ sem bil na igrišču, takrat ni bilo to. Dobre, zdaj govorimo, zdaj si ja. člani, ne? Ja. Si še tudi? Seveda, ja. Si še vedno? Jaz sem še, spomnim se prve tekme, ko sem nastopil, mislim, da je bila Gorica, jaz sem bil še zjutraj, to je bila, mislim, da popoldanska ali večerna tekma, sem bil zjutraj še na igrišču. Tako da je takrat Zeljković rekel, na dan tekme res rajš ne biti, drugače pa ni problema. Je pa kaj pa delo? Različne stvari. Jaz sem igral s kolegi nogometa, mali nogomet, ali sem pač sam vzel žogo, treniral, udarce, predložke, karkoli se je dal na tistem majhnem igrišču, tako sem v bistvu sam sebi trener, karkoli se je dal, kar sem mislil, da rabim, levo nogo sem probal poboljšati, tako da vse je veliko stvari, ki se jih da izboljšati. Vedno se da izboljšati, ne? Reč mi, kak si ti sprejemal, zdaj ne vem, še danes imamo veliko težav, ne, igravci, zakaj fitness, v fitnessu ni žoge in tako naprej, ali pa videoanalitika. Koliko si ti te stvari sprejemal? A je to bila si hitro ugotovil, da ti je to pripomoček, ali si kolebal, a je to dobro, a je to slabo? Glede, kar se tiče fitnessa, je bil to moj vsak dan. Jaz sem bil praktično vsak dan v fitnessu. Ali je bilo to pred treningom, ali po treningu, ker sem imel občutek, da se boljš počutim. Kdaj si to začel? V Domžalah? Ali prej? Recimo v Domžalah, ja, v Domžalah. Ne, prej sem recimo delal sklece, trebušnjake, to, kar sem lahko sam. V Domžalah sem pa potem tudi malo bolj plansko začel hoditi v fitness in potem skozi celo kariero. Tako da sem res dosti časa preživel v fitnessu, ali zdaj to niso bili vedno treningi moči, to je bila tudi preventiva, potem tudi stretching, raztegovanje, tako da take stvari. Ampak za mene je pač fitness enako bil pomemben kakor igrišče. Jaz sem se pač boljš počutil, tudi tak tip igralca sem bil, da sem raje šel na tekmo ali pa na trening malo bolj utrujen, kakor da se šparam cel teden, pa potem na tekmi damo sebe, ker to pač nisem mogel. Ne. Sem tudi to probal, ampak pač pri meni to ni šlo. Na svežino. Ja. Na svežino. To greš 14 dni na svežino, pa tudi svežine ni več. Tako da moraš trenirati, da se polnejo baterije. Ok. Zdaj imaš super obdobje v Domžalah in počasi se pravi, začne tujina zanimati zate. Kak se ti spomniš, da je potekalo, se pravi, ta tvoj prestop v Poljsko, na Poljsko? Mislim, če zdaj pogledam za nazaj, sem v bistvu mogoče šel 1 leto ali pa 2 leti prepozno, ker sem bil na nek način že prej pripravljen za tujino, oziroma se je meni zdelo, da sem že dosti stvari naredil tukaj v Sloveniji, da bi bil nek korak, da bi šel mogoče v nekem boljšem trenutku, kar se tiče moje kariere. Bila že tvoja želja, da bi kako leto prej šel? Moja želja tudi nekaj se je začel pač govoriti. Jasno, imel sem dobro sezono, bili smo prvaki in mogoče z tega vidika bi bilo nekako bolj logično, da bi šel mogoče kakšno leto ali pa 2 prej, no, ampak pač stvari so se odvile, kakor so se. Tako da takrat je potem bilo tako, da sem še 1 sezono ostal v Domžalah, praktično sem mislil, da bom že šel prej v tujino, ampak potem sem 1 sezono še bil v Domžalah in ko se je sezona končala, sem že vedel, da se Visla zanima zame. Takrat je bil Dejan Žuranović, športni direktor, in mi je on povedal tudi, za kakšen klub gre, da so oni igrali proti njem. Jaz praktično takrat nisem kaj dosti vedel o njih, on je pač malo bolj to razložil, tako da sem malo drugače začel razmišljati o temu. Ampak po pravici povem, me takrat ni to kaj dosti zanimalo, toliko sem imel že predtem polno glavo agentov, informacij, klubov, kaj bo, kaj ne bo, da sem rekel, da hočem iti na more, se spočiti, niti me ni zanimalo, sem rekel, da se bom potem odločil. In oni so bili pač toliko vztrajni, da so me na koncu prepričali, da smo se... So se dol pospelali na intervju pa to? Prišli so v Domžale, ja, tako da večkrat smo se tudi slišali po telefonu, tako da športni direktor Visla in pa pač agent, ki so ga vključili v to zgodbo, da me pripelja, ne. Ker takrat jaz nisem imel svojega agenta, sta bila pač ustrajna in dal sem vedeti, da se mi želijo, da hočejo, da prijem tja. Oni so igrali pač tudi Evropo, kvalifikacije za Ligo prvakov, tako da potem sem se odločil, da grem tja. Kaj vse si se pozanimal, preden si šel v tujino? To je dosti standardno vprašanje za vse, ki grejo v tujino. Še enkrat,
moja želja, ali pa naša želja, ko delamo to, je, da bi poskušali vsem tiste, ki grejo v tujino, da mogoče poiščejo nekoga, ki je že bil, pa malo da jim svetuje, ker večinoma gre igralec prvič v toliko veliko neznanje. Jaz razumem to, kar si mi po telefonu rekel, ne. Noben te ne more pripraviti, ne, mora biti tam. Ampak vsem boljše je malo več informacij imeti, pa da vsaj ko prijaš tja, pa rečeš, aha, Andraž mi je to rekel, ne. Ja, sigurno se strinjam. Definitivno bi mi takrat vsaka informacija prišla prav. Jaz se nisem kaj dosti pozanimal, sploh mogoče še zaradi tega, kar se je prej dogajalo okoli teh prestopnih rokov, ker sem mislil, da bom že prešel in to, tako da sem malo to dol na stran. Sem rekel, naj se odvije, kar se bo, ne, tako da ampak definitivno bi mi pa vsaka informacija prav prišla. Se pozanimal, kak je center gor? Ne, nič nisem se kako pozanimal. Je mesto? Ne, nič se nisem pozanimal, tako da vem sam takrat, da sem bil s Samirjem, sem ga poklical in sem ga vprašal glede na sploh tujine, kaj on misel o temu, ne, če se on to sploh zdaj spomne. Ampak tudi mogoče glede malo financ in teh stvari mi je znal svetovati, tako da on mi je pač rekel, pet, nimaš kaj razmišljati in to je bilo to. Zdaj prideš ti gor, ne? Ja. Kaj je največji šok? Okay, prvo je verjetno bil šok, pogodba pri nas je 3 do 6 listov, ne? Gor je bilo koliko? 100? Moram reči, da to ni bil tak šok, ker nisem... Malo šali, ne? Ampak ja, nisem o tem toliko razmišljal. Jaz sem pač itak imel v glavi, da bom šel v Ligo 5 in zato se tudi tam moj prestop toliko zavlekel, ker takrat je bila še tista oddaja na Hrvaško, ne Liga 5, ki se verjetno vsi spomnimo, tako da pač jaz sem si ustvaril neko idejo, da bom šel v Ligo 5, ker bo to najbolj za moj napredek in zato sem tudi zavračal razne ponudbe, tako da sem po moje kar marsikomu povzročil kakšen siv las takrat, ko se je ukvarjal z mano, ampak na koncu, sem vesel, da sem igral za ta klub, kakršen je, ker zdaj vidim, da pač ni vse v tem, da greš v ligo, ki je mogoče boljša, ampak je tudi pomembno, kako prijaš v klub, koliko te oni cenijo. Boriti se za prvaka na Poljskem je mogoče drugače, kot v kakšni drugi boljši ligi biti nekje na sredini ali pa se boriti za obstanek, tako da sem vesel, da sem se tako odločil, da se je na koncu tako razpletel. Rekel si, da si imel malo z domotožjem, kljub temu, da si bil že 24 star, ne? Kaj to pomeni, da si imel težave z domotožjem? Ne, z domotožjem nisem imel težave z domotožjem, imel sem pa težave s prilagoditvijo na nov klub, na novo okolje. Nisem kazal igre tak, kakršne bi si jaz želel. Vsem sem prišel tja z eno etiketo reprezentanta in z okrepitvijo. Oni so pač plačali takrat odškodnino zame, pričakovali so, da bom takoj pač dal svoj doprinos, kar ga nisem, čeprav ne bi rekel, da sem lih igral slabo, ampak jasno, jaz sem si želel več, oni so si želeli več. Tako da ni mi bilo z te strani toliko enostavno. Tudi kar se tiče lige, pač je bila nek tak preskok, da si nisem mogel predstavljati fizično toliko močno, kljub temu, da smo tukaj v Sloveniji dominirali, da sem imel dobre treninge, da smo pač imeli neko kvaliteto v ekipi, ampak pač z tega vidika sem rabil kar nekaj časa, da sem se prilagodil. Kaj to je? Toliko bolj konkreten duel, hitrejša igra? Manj časa za odločitve, močnejši nasprotnik, hitrejši tempo, hitrejši igralci, pač praktično vse je bilo na 3x višjem nivoju in jasno, z tega vidika mi je bilo težko, ker se nisem mogel to hitro prilagoditi, kot bi se sam želel. Je že pol tudi na treningih to tako izgledalo? Na treningih bi rekel, da nisem imel toliko težav, ker je bilo vse malo več uigravanja, ni toliko bilo igre mogoče 11-11, da bi že tam to toliko občutil, ampak pač jasno, v nekaterih primerih sigurno. Na tekmi pač je bilo to pač čist drugače, kot sem bil navajen. Koliko časa si rabil, da si se adaptiral? Na način življenja, igre in vse ostalo? Jaz bi za sebe rekel pol leta, čeprav to ni čisto izgledalo, ampak sem rabil kar nekaj časa. Pri meni je tudi tako, da če vse super in vse fajn, sem slabši, kot če mi gre kdo malo na živce, pa da malo tiste jeze izzovejo iz mene, tako da včasih sem takrat bil boljši, ko mi ni šlo vse tako, ko mi niso sam trpel. Pa si iskal nekoga, da ti bo... Ne, nisem iskal, ampak to prije, slejka prej v karieri pride, tako da takrat mogoče malo pustiš te obstranske stvari,
pri strani, pa se ne ukvarjaš toliko z drugimi stvarmi, ampak se samo sredotočiš na delo in hočeš dokazati, da bo še boljši. In včasih sem bil takrat, pa doskrat sem bil takrat boljši, no, sem dal več na igrišču, ker če je bilo vse lepo in prav. In kako si reagiral, ko nisi bil zadovoljen? Še več treninga ali kaj? Ja, še več treninga, še več sem probal dati od sebe, še bolj se dokazati, da si to zaslužim. Pač probal sem sebe mentalno in fizično pripraviti na višji nivo, kot se je le dalo. Koliko je način treniranja drugačen napram temu, kaj je v Sloveniji nek standard? V tujini? Konkretno Poljska. Kaj je tebe, rečemo, presenetilo? Če dostikrat pravijo, da Poljaki imajo zelo radi zelo velike kile in zelo veliko so v fitnessu in da to je, rečemo, pač Popovič konkretno rekel, ne, da prši. Ja, pa je rekel, trener ga je vprašal tako lepo, če je navajen fitnessa, pa je rekel, da je, ne, pa so se mu smejali, ker se vedeli, da 3 dni ne bo mogel hoditi, ne. Ja, res je. Kaj je tvoja izkušnja? Ja, res je, so navajeni na to, pri njih je praktično trening moči nekaj osnovnega, tudi takole, kaj je lepo vreme, pa ko so priprave, vse pripomočke zlečejo na igrišče in imaš pač na treningu moč, tudi Poljaki so taki, da pred treningom hodijo v fitness in sami, ali pa imaš nekega trenerja, ki potem malo to nadzoruje, ampak večinoma pa sami dosti dajo na to fizično pripravo, tudi zato je liga bila takrat, verjetno je še zdaj toliko ne spremljam, ampak je takšna, kakršna je. In mislim, jaz sem bil na nek način na to že navajen, glede na to, da smo imeli v Domžalah to na zelo visokem nivoju in da sem bil jaz tudi zelo dovzeten za te stvari, nisem imel takih težav s tem preskokom treniranja, da bi mi te treningi moči predstavljali neko težavo. Tako da bolj mi je bil ta preskok mogoče na tekmah, na vso to vzdušje ali pa vso to drugačen tempo in vse to, kar se je dogajalo na tekmo, mogoče sem več. Koliko ljudi na tekme v povprečju bilo? Pa ne vem, mislim, da tam okoli 40-50 tisoč verjetno. Čeprav tam prvo sezono so oni se pripravili na Evropsko prvenstvo, tako da smo igrali na manjših stadionih, potem naslednje leto so pa praktično zgradili v vsakem mestu nov stadion. Ne vem, tam 40-50 bi rekel. No, recimo, da, je mala razlika, kot če igraš pri nas pred 500 do Jurija pa pol. Ja, mislim, je razlika, sploh pa glede na to, da so Poljaki navijači, kakršni so, vzdušje neverjetno. Kaj pa to pomeni po porazu iti v mesto? Pa jaz nisem imel, da bi rekel, da sem imel težav, tudi ko pač jasno te prepoznajo, ko greš v mesto, ampak da bi imel pa kakršne koli težave ali pa da bi čutil to neko pretirano navdušenje ali pa razočaranje ob zmagah ali porazih. V mestu ne, Krakov je tudi dosti bilo študentov, dosti bilo turistov, jaz sem se tudi gibal v teh turističnih območjih, tako da vem pa, da nekateri moji soigralci niso smeli v nekatera predele mesta, sploh tam, ker so bili navijači Krakovje, tako da to je bilo za njih tam sveto in pač vem, da so imeli oni več težav. Jaz pa ne, po kakšni tekmi so bile težave, navijači so nas dostikrat obiskali tudi pred kakšnim derbijem pa to, tako da... Kaj to pomeni, da so vas obiskali na treningu ali kaj? Na treningu, ja, v bistvu pred vsakim derbijem s Krakovjo, to je pač za njih nekaj svetega in lahko zgubiš vse tekme, samo to ne smeš. Ti pač prijo povedati, kaj pričakujejo, kaj se bo zgodilo, če ne bomo dali vse od sebe, če bomo zgubili. Na stadionu nisi rado spati pa. Tako da ne, čeprav enkrat so nas tudi zadržali na stadionu, ko smo zgubili, tako da smo malo še počakali, tam nismo lih prespali, ampak niso prijetne stvari. Moram pa reči, da je to zdaj gledam in tudi takrat sem gledal kot nek del vsega tega, kar se dogaja in sem vesel, da sem tudi to plat doživel, ker tudi to mi daje neko izkušnjo. Ker treba je povedati, da ti navijači njihovi, onih ta glavni, ne zgledajo tako, kot zgledamo mi dva. Zgledajo malo večji, pa malo večji obseg vratu. V bistvu jih niti ne vidiš, ker so v črne oblečeni, črne kapuce, tako da... Ampak vsi iz fitnessa ven. Takrat, ko so bili na stadionu, so bili za ograje, tako da smo jih malo z distance gledali. Če bi prišli bližje, verjetno se ne bi dobro končalo. Ok. Koliko ti je delala težava, ne vem,
prehrana, jezik, kakšne kulturne specifike, ko imajo Poljaki, ki so drugačni, ko mi kljub temu, da so Slovani. Ja, moram reči, da prehrano smo imeli urejeno, v klubu smo imeli zajtrk in kosilo, tako da to mi ni delalo večjih težav, tudi oni imajo praktično podobno ali pa skoraj enako hrano kot mi, lahko si vse najde, tako da s tem nisem imel težav. Jezik mi je delal določene težave, ampak kar se tiče teh nogometnih stvari, nisem imel, tudi bili so tujci, potem smo malo tudi zamenjali, trener je takrat že govoril, je bil Poljak, ampak je govoril angleško, bilo je nekaj tujcev, potem kasneje nas je bilo še več, ker je bil tudi nizozemski trener in nizozemski športni direktor, tako da je praktično bila skoraj angleščina prvi jezik. Tako da bi rekel, da z tega vidika nisem imel toliko nekih težav, Ampak da bi me to oviral. Zelo slabo, z neke osnove veliko več razumem. Jaz sem bil tudi trmast, tako da nisem niti hotel se preveč učiti in govoriti poljsko, čeprav so oni pač pričakovali od mene, da bom govoril poljsko. Imeli smo tudi neke učne ure, ampak to je pač bilo tako enkrat na teden, neke te osnove, da smo se naučili. Nekava intervjuji pa to? Intervjuje sem dajal v angleščino, vse to sem imel kar dosti problemov z mediji v Poljskem, ker so pač oni pričakovali, da jaz sem bil tam 3 leta, ne, da v tem času bom pa bi pa že lahko se naučil, ne? V poljščini, ampak pač jaz sem bil trmast in lih z tega vidika, ker so oni to govorili in podarjali, to ne govori poljsko, ne, to da za laž nisem hotel govoriti, pač sem rekel, da se boljš počutim, če govorim v angleščini, hitro se kakšna, že angleščina ni moj materni jezik, hitro se kakšna beseda lahko obrne, nisem se udobno počutil in sem pač dal intervju v angleščini. S taksisti, tam z našim ekonomom, ki ni znal, sem pa tudi govoril po poljski. Ja, sicer sem se pač matral, ampak je šlo. Sem se znal sporazumevati. Prodati ne bi mogli. Ne, to me ne bi mogel. Je bilo kaj, rečemo, da si zdaj na Poljskem videl, da ti še pomaga ali pa ekipi pomaga znotraj kluba, v organizacije kluba, ne? Kar je, rečemo, v Sloveniji ti nisi doživel, da je zaradi tega ekipa boljša ali pa posameznik boljši. Mislim, je bilo kaj na medicinskem delu, na psihološkem delu, na ne vem, da je bil kak del trenažnega procesa drugače, a smo mi, lahko rečemo, dosti podobni že. Pa rekel bi, da smo dosti podobni. Tudi kar se tiče mentalitete, smo mi, se mi zdi, tudi precej delovni, tako kot so Poljaki, tako da tudi z tega vidika ni bilo neke posebne psihološke priprave, da je bilo kaj drugače, da ne bi rekel, da mi je tam neki tok pomagal ali pa neki tok spremenil, kakor mi je recimo v Sloveniji. Predvsem pa jasno, boljši so igralci, mogoče potem tudi, ko je bil ta nizozemski trener, malo drugačen spet način treningov, jasno, močnejša liga. Mislim, da mi je to najbolj pripomoglo k temu, da sem napredoval. Zdaj, tako bomo malo probala to nizozemsko, se pravi, tebi se poklop nizozemski trener, pa pol ti prehajaš na nizozemsko, ne? Ker je bil isti trener. On te je vlekel. Okay. Se pravi, da je vedel, koga pele. Mislim, in hkrati se pravi tudi ta reprezentančni del. Ne? Zdaj, ti, reči mi, kar se tiče same reprezentance, si ti računal, da boš postal član reprezentance po vsem tem, kar si ti dosegel. Preden si prvič bil klican. Takrat sem bil na nekem širšem spisku, tako da nekaj se je začel govoriti, omenjati, verjetno tudi v medijih, kakor se spomnim, so me malo probali spromovirati, ker sem imel pač dobro sezono. Vem, da sem bil takrat, preden sem bil zares poklican, sem bil na širšem spisku, potem pa mislim, da je Mile Ačimović odpovedal zaradi poškodb, da ne bo več igral za reprezentanco, tako da sem potem jaz dobil pač svoje mesto in od takrat naprej sem kar nekaj tekem odigral. Ker nekaj tekem si odigral. Malih je toliko odigralo, v bistvu, ko si jih ti odigral. Dosti hiter si izboril teh 11. Zelo velikih je bilo članov reprezentance, sploh Kekove reprezentance, kot ko rečem, ker Matjaž ne menjuje rad, to vemo. Ne? In da, ko si enkrat noter si, ko nisi, se pravi, jaz dosti podpiram ta način, ker potem pač ti ustvarjaš neko pripadnost in veš, kam ti pašeš, ne. Ampak koliko si ti sploh doživel
to si pričakoval, te je Kek pripravil na to, da boš ti štartal tisto prvo tekmo, ko si štartal, ali je bilo sam spisek, dobiš informacije in to je to? Ne, niti približno nisem pričakoval. Mislim, da smo mi igrali domačo tekmo z Mariborom, kjer smo zmagali in da sem po tisti tekmi šel potem, da sem dobil poklic, da sem šel za reprezentanco, tako da jasno sem šel tja samozavesten, imel sem pač bil sem v dobrem ritmu, ampak nisem pričakoval, da bom igral od začetka. Jaz sem pač vesel, da sem zraven. Mi je bilo pa v bistvu zelo lahko prijeti, ker sem dosti fantov že poznal, dosti je bilo moje generacije, z nekaterimi sem celo igral, sem bil soigralec. Sarmo pa Prečkotom smo bili sošolci v srednji šoli, Jokić, Birsa, smo praktično se videli na igriščih in z tega vidika nisem imel občutka, da prihajam nekam na novo, ampak kot da sem že tam bil, pa me zdaj nekaj časa ni bilo in sem se vrnil nazaj. Tak so mi oni dali občutek, tako da mi je bilo z tega vidika zagotovo precej lažje. Kaj pa prva tekma? Prva tekma je bila... Sprašujem te, sprašujem te, ker imam občutek, da vsi, ko štartajo reprezentanci, prvih 5 tekem, tako pavšalno preko roke, da imajo malo mehke noge, ne? Da je nek drug občutek, odgovornost, tam, ko se himna odigra, ko ti stojiš od spodaj, ko veš, da se bo začel, da je drugače, ne glede na to, koliko si že odigral težkih tekem. A je drugače? Mislim, je drugače. Ali tep ni neč? Ne vem, takrat nisem tega tako doživljal. Jaz sem, tako kot sem že rekel, zagotovo mi je pomagal, da sem bil v dobrem ritmu, kar ponavadi itak si, če si poklican na novo v reprezentanco. Ampak mogoče sem tudi v nekem idealnem trenutku dobil priložnost, to je bila prijateljska tekma s Črno Goro v gosteh. Če je bila mogoče kvalifikacijska z nekim večjim pritiskom, bi jim bilo mogoče teže. Ampak nisem čutil tega pritiska, pač bil sem nov, vedel sem, da bom imel podporo, čutil sem podporo reprezentance in soigralcev in sem pač sam probal dati vse od sebe in odigrati dobro tekmo. Pač bil sem tak igralec, kakršen sem bil, da sem tekel lahko veliko, da sem se boril in to so tudi znali ceniti, tako da nisem imel občutka, da imam takrat mehke noge in da grem strahom. Je zanimivo, ko rečeš, veliko sem tekel, boril sem se, noben mi ni podal žoge, jaz sem vzel žogo, da v prvem do sebe, ampak ni bilo tako. Ne, ni bilo tako, ampak hočem to povedati, da tudi če mi nekaj ni šlo, mogoče v tistem trenutku so vedeli, da sem naredil vse v dobri veri, da naredim najboljš. To mogoče hočem toliko bolj poudariti. Ker nekateri igralci, ki je mogoče malo igralec navdiha, mogoče malo bolj idealno okolje, kot sem ga mogoče jaz rabil. To je dejstvo in jaz sem se mogoče, mi je bilo malo lažje se prilagoditi. Ampak, a ni zanimivo, da danes, če pa ti gledaš, kakšna je danes igra, ne? Vsi trenerji iščejo nekoga, ko bo lahko na vrhu gor, se pravi, ti si sicer malo bolj na strani igral, ampak ko bo lahko na vrhu gor deval ta ritem, ker tako bo on ta prvi šprintal, tako bo ekipa od zadaj šprintala. Se pravi, zdaj pač normalno, če imam jaz igralca takega tipa kosti, ki ga lahko pripravim, da bo delal to agresijo, pač ok, bomo počakali, da se bo žoga usmerila na bok, ne pa bomo tam delali, ker boš ti tist, ki bo vleko. Razumeš, ne? Tako da, ker vem, da tudi na konc Brane Oblak, ki je, ne vem, že 60 let nazaj so rekli, da je bil prvi, ko je bil sposoben te tranzicije, se pravi hitrega preklopa iz ene faze igre v drugo fazo igro, in da je on zaradi tega bil toliko boljši kot vsi ostali. In to je, rečemo, pri tebi bilo isto, tako. Se pravi, vzameš žogo, greš naprej, izgubiš žogo, delaš pritisk. To ti je bilo normalno, Ni bilo časa gledati okrog pa tako. Ja, res je. Ampak to je en del igre, ker na koncu ti tudi si gole zabijo, pa si steral, pa ostale stvari. Da te malo pohvalimo, da ne boš sam ta etiketa, teko je gor pa dol, pa to je bilo to. Ker ni bilo sam to. Vse lih prej, z Arnolom se bila tukaj in mi je Leš rekel v šali, a bi ti lahko še igral, ker smo gledali neko tekmo in pač dejstvo je, da tako, ko se tudi danes igra to tranzicija, ta pressing in vse to je bilo meni pač pisano na kožo.
In, jaz sem v tem užival, jaz nikoli nisem maral igrati s hrbtom, igralca imeti na hrbtu, jaz sem lahko 10-krat šel v globino v minuti in pač sem tudi se tako postavljal na tekmo, da sem to lahko izkoriščal. Zdaj mi dva smo že kar v drugem polčasu, to je še vedno, da nama dober gre. Okay. Dober tempo imamo. Imam še kondicijo. Dober tempo imamo. Zdaj, se pravi, reprezentanca super, kaj je bilo toliko drugačnega ali pa je bilo to kaj dosti podobno napram mentaliteti, ko ste vi imeli v Domžalah? Glede na to, da ste imeli super kvalifikacije in vemo, da pač spet čakamo nek velik, vi ste bili, se pravi, ti si bil eden teh zadnjih, ko je na velikem nogometnem tekmovanju slovenskem bil, ne? Se pravi, Južna Afrika 2010. Kaj je ta reprezentanca imela več kot, ne vem, imajo druge? Se zdaj, če sam pogledava igralce, ki so bili takrat v Domžalah, pa so potem igrali za reprezentanco jih kar nekaj, ne? Tako da smo nekaj od te mentalitete prenesli verjetno tudi v reprezentanco, tako da mislim, ne vem, če se da z besedami opisati, kakšna je takrat vladala energija v reprezentanci, to je pač, na to sem mogoče tudi najbolj ponosen v svoji karieri, da sem bil član te reprezentance, tega obdobja, ki je trajalo, jasno na začetku ni bilo čisto, so bili to težki časi, smo se lovili, takrat ekipa še ni bila sestavljena, ampak potem pač jasno rabaš nek klik, ki to obrne na gor in mi smo ga na srečo imeli, tako da zagotovo nam je ta zmagovalna mentaliteta pomagala, da smo naredili ta uspeh. Kje ti vidiš, da se je ta klik zgodil? Kaj je bilo tisto? Ker včasih je tako, da ne vem, 2 igralca to ustvarita lahko. Ja. Ali pa eden. Kje si ti opazil, da se je bi ta klik lahko zgodil? Jaz mislim, da je bila to domača tekma s Poljsko, ko smo zmagali 3-0. Mislim, da je bil preskok. Zdaj pa, če povem eno anekdoto, ki je mogoče tudi vplivala na to, ne. Že takrat je bilo dobro vzdušje, ampak takrat se spomnim, da je Samir Handanović rekel, da bomo imeli pa malo muzike na avtobusu, ko se pelemo, ne, in je posnel nek CD z malo južnimi pesmimi, a ne, jasno, in potem je mogel še najti nekoga, ki bo to dal selektorju, jasno. Je bilo lažje, če da Andraž to, a ne, s takimi pesmimi selektorju, in sem potem jaz rekel selektorju, če lahko pač poslušamo to ta CD, in od takrat naprej so bile pač te pesmi vedno bolj južne, ampak vzdušje je bilo pa tudi vedno boljše in takrat mislim, da se je zgodil ta nek preskok, ta energija, saj tako jaz to vidim, no, sploh pa tudi tista zmaga v tem 3-0 doma, ko smo Poljake, da ne rečem, razbili. No. Pa se je začutilo v bistvu, da to bi lahko bilo to, ali kaj? Ja, mislim, da od takrat naprej smo vedeli, da imel si tako občutek, da ko greš v tekmo, da ne moreš izgubiti. Jasno, si tudi kakšno izgubo, ampak takrat si imel občutek, da bomo zmagali, ne glede na to, kaj si dan prej jedel, kako si spal, ali si dobro treniral, ali si slabo. Imel si občutek, da boš... Pa se je tudi delovna etika reprezentance spremenila, kaj? Si imel občutek tudi na treningih, da takrat, ko je trening, ko se zajebavamo, se pa... Ja, to je bilo vedno tako, da tudi selektor nam je takrat pustil do svobode v prostem času, ker je vedel, da bomo pač na treningih dali vse od sebe in mi smo bili pripravljeni se pobiti na treningu med sabo. Tako da delovna etika nikoli ni bila sporna, tudi te igralci, ki mogoče niso bili v prvem planu, so mogoče igrali še toliko bolj ključno vlogo, ker nekdo, ki prihaja, takrat so bile še tekme na vsak mesec, ki prihaja vsak mesec, pa veže mogoče vnaprej, da ne bo igral in drži to dobro vzdušje in ko mi čaka, da pride na vzbor, podpira ostale reprezentante, pač to je tudi tem, ki smo igrali, dajal krila in to je ustvarjalo neko vzdušje, ki ga nisem nikjer doživel, pa tudi verjetno ga tudi nikjer ne bom. Ti v klubih si imel kdaj psihologa? Ne, nisem imel. Ne. Ker v reprezentanci za 2010 ste vi imeli psihologa zraven, kot se spomnim.
Mislim, da ne. Je bil Matej Tušek zraven, a ni bil? Mislim, da je bil, ja. Mislim, da je bil. Čeprav se to bolj bežno spomnim, ampak mislim, da je bil. Ja. Spomnim se, veš zakaj se spomnim, ker sem bil na enem njegovem predavanju in je razlagal pač o timu, kak tim izgleda. Okay. Se pravi, in kdaj se ve, da je ekipa pač povezana. Ker dol, se pravi, zadnja tekma, vi ste živi, ne? A se bo šlo celo naprej? Na svetovnem? Ja. Ja. Mi smo že končali tekmo, smo mislili, da smo naprej. Pa... Tako, ja. In je potem rekel, da je bilo 2-3 ure, da je bilo zelo hudo, no? Tako, čustveno in preživetne, ampak na letalo je bila pa žurka. Res je. Mi smo potem še ostali 1 ali 2 dni tam, tako da smo to premleli, tako kar se dal, ampak žurka je pa bila, isto smo pač jasno ponosni smo bili na to, kar smo naredili takrat, kad ti zveš, da pač nisi naprej, se itak ne zavedaš, sedeli smo, gledali en drugega in nismo mogli razumeti oziroma dojeti tega, potem pa, ko pride za tabo, se pa zaveš, kaj si naredil v bistvu in smo bili ponosni na to. No. Koliko ti danes gledaš na vse to, se pravi na te 3 tekme dol, ko so se igrale? Pa mislim, da niso bile naše najboljše tekme, kakor smo jih kazali v kvalifikacijah. Mislim, da smo v kvalifikacijah precej bolj igrali, precej bolj zrelo. Pa jasno, tako veliko tekmovanje pusti neki posledic, kljub temu, da smo imeli že neki tekem za sabo, da nismo bili najmlajši. Smo bili pa vse na tem področju neizkušeni. Tudi tista tekma z Anglijo, ko smo vodili 2-0, pa potem zapraviš, sem skoraj prepričan, da jo v še enem takem primeru ali pa v kvalifikacijah ne bi. Tako da zagotovo pusti to neke posledice, ta neizkušenost in nažalost pač se nismo vrstili naprej, ampak mislim, da smo pa vse naredili kar velik uspeh. Koliko je pa igrati na enem takem kontinentu, klimatsko in vse ostalo, kar gre pol zraven, spet kultura, obnašanje. Pa moram reči, da je bilo vse super, kar se tiče tega, izkušnja je bila odlična, imeli smo tudi dobre pogoje za trening, bili smo v hotelu, ki je bil blizu shopping centra, ker nekatere ekipe so bile malo oddaljene na svoje zaradi varnosti, jasno, mi smo imeli to možnost, da smo lahko v prostem času šli malo v trgovino in to, tako da imeli smo tudi neke oglede tam, tako da je bilo super, mislim, izkušnja je bila odlična, nismo čutili, da smo tam zaprti samo zaradi rezultata in pač zaradi tega svetovnega prvenstva. Tako da mislim, da se to tudi videlo konec koncev na rezultatu. Koliko pa si takrat gledal, rečemo, na dosežek, ki si ga ti pa reprezentanca dosegla, pa to, kako danes gledaš, ne, ko gledaš malo nazaj, ne? Mislim, ker je vse en druga perspektiva. Zdaj, ko gledam nazaj, ima zagotovo to večjo vrednost, kot je imel takrat, ker se zaveš, da je to res en velik uspeh. Pa ne samo te tekme na svetovnem prvenstvu, pač nasploh vsa ta zgodba okoli reprezentance, ker tudi jaz, pa verjetno tudi vsi ostali, ko priješ v klub, v tujino, kot status reprezentant, ima to neko posebno težo. Zato sem jaz tudi bil zelo ponosen na to, da sem igral za reprezentanco in sem tudi klube mogoče malo zbiral glede na to, da bom še vedno reprezentant. To mi je bilo pač zelo pomembno in imam pa to zdaj malo drugačno težo, kot je mogoče imel takrat. Ja. Ok, Nizozemska. Zakaj Nizozemska? Tako kot sem že prej rekel, jaz sem imel že tega trenerja na Poljskem, mislim, da so se kar dobro nekako povezala, ujela, ustrezal mi je ta način vodenja, treniranja, športni direktor je bil Nizozemec, imeli so pristop, ki je meni bil všeč, tako da so potem s trenerjem, ki je šel iz Visle, bila v kontaktu in on je pač bil takrat, mislim, je rekel, da če bo možnost, me bo pripeljal v naslednji klub in to se je na koncu res zgodilo, čeprav ni bilo tako enostavno, ampak ja, v bistvu sem zaradi njega in športnega direktorja. Zakaj ni bilo enostavno? Pač jaz sem imel še pogodbo z Vislo, tako da se je to kar nekaj časa vlekel. Oni so ti si želel iti?
Jaz sem želel iti, 3 leta sem bil tam, stvari so se malo spremenile. Poljsko si nisem naučil, pa si rekel, Ja, poslej sem se mogoče malo nasitil, tako da sem si želel spremembe, tudi malo sem se psihično pripravil na to, da zamenjam klub. To je bilo tudi takrat po svetovnem prvenstvu in vse skupaj. Tako da sem na koncu šel na Nizozemsko. Ja. Si kaj bolj pozanimal? Za Nizozemsko mesto, dober liga, verjetno si malo bolj vedel kot za Poljsko. Ne? Vedel sem tudi, imel sem informacije od trenerja, tudi malo sem bolj spremljal, ker je bil Tim Matavš tam že pred mano. Tako da sem imel mogoče malo več informacij, ampak to sem ti že prej rekel po telefonu v tistem trenutku, ko dobiš ponudbo, pač sam hočeš iti, če je boljše, ne? Če si pripričan na to, da je boljše. Ker za Nizozemsko me je zanimivo, da večina igralcev, ki je bila gor, prav, da je idealna za tam, ko si star 22 do 24-25. Se pravi, ti si šel kasneje gor. Ne? Šel kasneje, ja. A se strinjaš s tem, da je tako dosti res razvojno naravnana in za enega 22 do 24 letnika, da je to idealna liga? Ja, jaz sem takrat prišel, se pravi, na željo trenerja, tako da sem v bistvu prišel igralec z izkušnjami, ker oni so imeli mlado ekipo. Jaz sem bil tam pač med starejšimi, mogoče 2 ali pa 3 so bili še v teh letih. In je to razvojna liga, veliko stavijo na mlade, sploh klub kot je Groningen, ki je nekje na sredini, pač veliko daje na to, da igralce prodaja potem v boljše klube, da živijo od teh prodaj in se strinjam s tem, da je razvojna liga, mislim, da je tudi za vsakega mladega igralca, ki gre tja, veliko lažje iti na Nizozemsko, kot mogoče v kakšno drugo ligo. Ja, je bila Nizozemska liga lažja kot Poljska? To je bil potem pa čist nek drug preskok. Ne? Na Poljskem malo časa, velika agresija, na Nizozemskem tega precej manj, tako da tam, ko sem sprejel žogo, sem imel še par sekund, da sem se odločil, jaz sem se že pač pripravil, da mi bo nekdo na hrbtu. Tako da veliko bolj odprta liga, veliko bolj ofenzivna, po drugi strani jasno, veliko neizkušenih igralcev. Ampak tudi tam sem rabil nekaj časa, da sem se prevadil, tudi drug način treninga je bil, čeprav sem trenerja že poznal odprej, ampak vseeno mentaliteta nasploh je bila precej drugačna, kot je bila na Poljskem. Tudi navijači niso toliko agresivni. Ne, niso toliko agresivni, daleč od tega, je pa stadioni so pa lepo zapolnjeni, tako da smo imeli dobro podporo. Od vseh teh štadionov, kje ti je bilo najlepši igrati, pa pustimo svetovno prvenstvo? Najlepši. Mislim, jaz bi rekel, da to, kar sem doživel na Poljskem z navijači, verjetno nisem nikjer. Oni so pač fanatični, kakršni so, štadion je bil dober akustičen, čutiš podporo s tribun, tudi prijatelji, moja žena zdajšnja je rekla, da pač takega vzdušja tudi na reprezentančnih tekmah ni bilo takšno, kakor je bilo tam na Poljskem. Tja se pol splača iti kako tekmo pogledati. Se splača, definitivno. Ok. Zdaj, ti v tej ena, druga liga in na koncu si zaključil še na Cipru, potem kar se tiče tujine, kako si prišel dol? Na Cipr. V bistvu sem bil takrat na Nizozemskem, je potekla pogodba, imel sem še neko možnost za podaljšanje, pa smo se zmenili, da bom prost igral, tako da potem sem pač dobil ponudbo iz Cipra, bolj proti koncu prestopnega roka in sem šel tja. Dol si bil isto presenečen nad ligo? Je bila boljša, kot si računal? Bila je boljša, kot sem pričakoval. Je pa res, da sem takrat mogoče malo čutil neko razočaranje, ker sem, glede na to, da sem bil na Nizozemskem, da sem imel občutek, da imam dobro sezono, pričakoval jasno mogoče neko boljšo ligo, v smislu še nek korak naprej, pa tudi glede na to, da na Cipru vseeno treniranje je malo drugačno, kakor je na Nizozemskem, pa kakor je na Poljskem, vse je malo bolj na free bi temu rekel, ampak liga je pa kvalitetna, igralci so kvalitetni, tako da z tega vidika mi ni bilo nič lažje. Je bilo, si isto mogel, tranzicija, ni pauze. Ni bilo pauze. Ok, kako si ti v tej, glede na to, da tehnologija v tem tvojem obdobju je prehajala zelo intenzivno, prej sem se nasmejal, ko si rekel, je bilo treba dati CD selektorje, je treba verjetno kakim mlajšim generacijam razložiti, kako zgleda CD.
Kaj šele kaj, VHS kaseta. Okay. Kak si ti doživljal vse te novitete, ko so se pojavljale? Ne? Se pravi, eno je zagotovo, pač video analize ni bilo več to, kot sem rekel, ko se je včasih gledalo celo tekmo, ne? Ampak si začel dobivati neke izseke ven. Več je bilo verjetno video analiz, sploh na Nizozemskem, pričakujem, da ste ravno kontra, ali kaj? Ravno kontra, manj, ja. Se pravi, to je pol odvisno od trenerja tudi, ali kaj? Na Poljskem ste imeli pa dosta, ali kaj? Na Poljskem, to je predvsem odvisno od trenerja. Tudi na Poljskem nisem imel, v bistvu sem imel na Cipru še največ video analiz, smo imeli srpskega trenerja, ampak to bi rekel, da je prej odvisno od trenerja. No, zdaj je že kar standard, da se že kar čez cel teden počasi igralca pripravlja vsak dan za 10-15 minut, ne več, se pravi, en del igre tu, pa en del igre tu, pa to se pričakuje tu, pa tako. Ne. Jaz bi rekel, da skozi svojo kariero v tujini nisem imel toliko teh analiz, tako da ni bilo to toliko, pač jasno, kratke seke, priprava na tekmo, ampak to je bilo 10-15 minut. Na Nizozemskem smo celo tako imeli, da ko si prišel v garderobo, se je že vrtel video, pa napisan zraven, kaj trener pričakuje, kaj je bilo na prejšnji tekmi glede na sprotnika. Tako da je bilo tako dost sproščujoče, ne obvezno, ampak vsem si pa pridobil informacijo. Jasno so bili tudi sestanki skupni, ampak je bilo tako, nekako so nam dali informacije, da se nismo niti zavedali, da smo jih dobili. Kje si se prvi GPS srečal? V Domžalah še sigurno ne? Ne, v Domžalah, ja, mogoče drugič v Domžalah, ker sem bil, ja. Mislim, da na Olimpiji, no, celo. Če je bilo prej na Cipru, mislim, da ni bilo še, ali pa vsaj ne v taki meri. Kako to je izkušen igralec doživlja, ko dobi, ko že ima neki kariere za sabo, ko dobi GPS? A si ti gledal kot pozitivno ali kot neki, da te nekdo zajebava pa kontrolira? Ma ne, to nisem, zato ker sem jaz tudi dosti dol na to, da jasno, želiš več, vsaka informacija je koristna, tako da nisem na to gledal negativno. Mi je bilo neprijetno v tisti majčki, ki je to, nisem bil tega navajen, ampak mislim, da vsaka informacija je koristna, če ni to preobremenjujoče sploh za igralce. Mislim, da je to bolj za trenerje. Zato me zanima, kako si ti to doživljal? Ma ne vem, jaz nisem čutil potrebe po temu, da bi to toliko redno spremljal, da bi se primerjal z nekom, jasno sem bil tudi toliko bolj starejši. Nekateri mlajši pa vem, da jim je bilo to zanimivo, koliko sem jaz stegal, koliko si hiter. So vam pa trenerji predstavili te zadeve? Zakaj se sploh to doma na gore? Se kaj spomniš? Ne spomnim se, da bi bilo to kaj posebej predstavljen, da bi nam oni razlagali, zakaj pa to. Pač, mislim, da je to predvsem neka informacija za njih, ki potem lahko prenesejo na trening, ne toliko mogoče za igralce, da bi oni s temi nas obremenjevali. Smo pa tudi že, zdaj sem se spomnil, v Afriki imeli te izpise, koliko je kdo pretekel in to. No, tam je mogoče bilo to prvič, da smo malo dobili spise, pa smo malo pregledali to. No. Ste se dobili v sobi, v malo primeru. Kdo vam je poročal to? Neko list, pač bil je papir, na katerem smo imeli to statistiko in tam pač preletel, nisi se zdaj tem nekaj preveč obremenil, ampak takrat je bilo mogoče prvič to, da smo malo bolj pogledali, kaj je zdaj to, ne, pa koliko je kdo pretekel, pa take stvari. No, tako da. In ti si največ pretekel? Ne, Robi Koren je največ pretekel, jaz sem bil pa navad drugi. Tako je bilo vedno. Ja, ne vem, zdaj če bi ti uvezi, bi ti tudi več. Ja, mogoče. Ok. Povej mi, ti, jaz kadarkoli se te spomnim, sem te gledal na levem vingerju, ne? Ja. A si ti kdaj karkoli drugega igral? Ja, sem več pozicij, ja. Ja. Kje si se najbolj znašel? Glede na to, se pravi, reprezentanca ti je bila bolj kot ne tu. Ja. Pa tudi Domžale si tu igral, ne? Ja, v Domžalah malo drugačnem sistemu, tako sem bil bolj v kari pa vezist, nekaj časa sem tudi igral gor, igral sem tudi beka oziroma wingback, kako je zdaj, tako da sem igral v različne pozicije, no, tako da nisem imel težav s tem, da Kje si se pa najbolj znašel? Kaj ti je bila? Jaz sem se najbolj počutil na krilu. Čez celo kariero sem mislil, da je to na levi strani, zdaj, ko pomislim nazaj, bi mi bolj ustrezal na desni strani, ker na Nizozemskem sem večinoma časa igral na desni strani in mislim, da sem imel tam veliko boljšo sezono, oziroma sem veliko več dol, kot recimo na levi strani. No. Zakaj pa? Zaradi linije gibanja ali kaj?
Ja, mogoče sem se bolj počutil, če sem dajal predložke, če sem imel žogo na desni nogi, kot dribling v sredino, pa potem strel, tako da mogoče sem bil bolj igralec, ki je s temi utekanji delal več problemov na desni strani, kot da bi se bolj pomikal proti sredini, ali to žogo ali brez. Tako da sem se bolj počutil nekako v botlini in na desni strani se mi zdi, da sem nekako bolj prišel do izraza zdaj, če pomislim za nazaj. Jasno. Pa asistence. Sem pa golov ni zdel. Ja, recimo, mislim, jaz sem bil skozi celo kariero bolj igralec asistent, kot golov. No. Tako da sem tudi, jaz sem bolj užival v asistencah, kot v samem golu. Ja. Zakaj to? Iz časa to pride? Pa ne vem, težko bi rekel, ne vem, ampak mogoče je tudi to podrejanje ekipi, da narediš vse, da ekipa zmaga in mogoče sem bolj užival, če sem nekomu pripravil asistenco, kot če sem dal gol. Ne vem, bolj so me mogoče tudi zanimale asistence, kot sam gol. Nisem bil toliko lačen za gol, kot sem mogoče bil lačen za asistenco. Pa bi mogel na beku igrati. Vse sem tudi igral na beku, ampak tam se nisem dobro počutil. To nisem hotel igrati. Čeprav bi, jaz mislim... Si preveč faulov naredil za odsoni center shooter? Ne, zato mislim, da bi ga zelo dobro odigral, da bi mogoče tudi na beku naredil dobro kariero, ampak pač ne, nisem se dobro tam počutil, tako da sem imel nek odpor do tega. Tisti, ki me poznajo, se temu smejijo, tako da, ker vejo, da sem pač to odklanjal. Ne vem, pač jaz sem se bolj počutil na Wingerju, na strani, tam malo više in tam sem užival. Se pravi, vsem, da si bližje golo. Ja, raje sem bil bližje golo. Okay. Čeprav sem se velikrat vračal v svojih 16. Okay. Ti počasi rečemo, da si ti vsem zaključil zdaj kariero, ne? Kar se tiče igranja, ne? Včasih praviš, da še malo pokažeš na treningu mladcem. Ali sam tako? Podam kakšno žogo. Kak center šuti, to je to. Ja, recimo, ja. Kdaj si ti začel razmišljati o tem, da bi ti ostal na igrišču v novi vlogi? A so tebe povabili, a si ti že prej sam razmišljal, si znotraj kariere opazoval, kak je trener, pa si rekel, ok, to bi lahko tudi jaz počel? Zdaj nekako sem imel vedno željo, ampak tak smisel, da bom prenesel to na neke mlajše generacije, da bom trener. Me je to nekako veselilo, ker vem, da so nekateri igralci, ki rečejo, jaz trener nikoli ne bom, jaz tega nisem rekel, ker se mi zdel, da imam to nekaj, v čemer bom užival kot trener. Je pa res, da nisem o tem toliko razmišljal, kdaj je zdaj tiš čas, da bi to, tako da mogoče me je to tudi nekako malo prehitel. Čeprav je jasno, jaz sem že toliko časa igral, da je bil že čas za to, ampak vsem je bilo veliko lažje na igrišču, tako da ta prehod nekako še vedno dojemam, premlevam, tako da ni mi najbolj enostavno, tako da nisem še čist v tem trenerskem v glavi, bi rekel 100%. Kaj pomeni, da ti je težko? Težko ti je reči, ok, dosti tega, gremo nekaj novega, da boš spet lahko delal one tranzicije, koliko jih je treba, ali kaj? Jaz mislim, da lih ta predanost, ki sem imel skozi kariero, to odrekanje, vse te neke stvari, ki sem jih vložil, zdaj kar naenkrat tega ni. Zdaj naenkrat je konc. Mislim, da mi je to najtežje, tudi tisti nek adrenalin, ki ga ti doživljaš na tekmah, na treningih. Jaz sem tudi igralec, ki sem užival na treningih, mogoče celo bolj kot na tekmah, ker tam sem probavil svoje limite, si vedno hrepenel po napredku, si vedno hotel več, nekako mi je bilo užitek trenirati. No. Tako da je zdaj enkrat se to konča. Vsi so mi govorili, grej, dokler boš lahko, čim dlje. Jaz mislim, da sem imel kariero zelo lepo in zelo dolgo, tako da bi težko igral še kakšno sezono več, potem na koncu je tudi prišla poškodba, tako da sem se potem še malo zafrkal, da mi je nekdo dal vedeti, da zdaj pa dosti, ker verjetno še ne bi končal. Ampak ja, mi je nekako težko, ampak se moram tudi zahvaliti vsem ljudem v klubu, da pač me podpirajo pri temu, da tudi oni iščejo rešitve oziroma so me spodbujali k temu, da ostanem v klubu, da čutim njihovo podporo, mogoče mi je zaradi te njihove podpore tudi še toliko težji. Se moraš z nekom skregati, ali kaj prvo? Ne, ampak če bi... Mojega sovražnika najti. Tle na Bravu sem že toliko časa in mi je
tako lepo čutim njihovo podporo, kar je pri teh letih, kar si na koncu kariere jasno zelo pomembno, da mi je potem mogoče bilo še toliko težje nehati. No. Tako da, ja. Ampak razmišlja zdaj aktivno, da bi šel v trenerske vode? Ja, razmišljam, mislim, da je tudi to neka moja pot, ki jo bom dosegel, imam pa vmes neke približke, ki nisem čist prepričan, je to zame, kar je verjetno normalno, tudi skozi kariero nogometaša imaš neke določene trenutke krize, tako da se s tem zdaj ubadam. Pa zdaj, ko si rečemo, ko si trenutno si več v vlogi pač tehničnega, ampak si na treningih zraven, ker verjetno si zelo težko brez igrišča, pomagaš zraven, predvsem tu Arnolo zdaj kot glavnemu trenerju. Koliko je pa tu zdaj tebi drugačen zorni kot napram tistemu, ki si ga prej doživljal kot igralec? Se pravi, a je to res toliko diametralno, glede na to, da si še 2 let nazaj bil zelo aktivni igralec, imaš zelo svežo, se pravi, to perspektivo, ne? Pa je, mislim, da se precej se razlikuje, ja. Ta trenerski posel pa igralec, zato tudi mi je logično, zakaj nekateri vrhunski igralci potem tudi niso vrhunski trenerji. Ker pač ni tega zagotovila in nekatere stvari, ki si jih prej doživljal na igrišču, tudi ne moreš prenesti v trenerski posel, tako da mislim, da je razlika očitna. Takrat, ko si igralec, prijaš na igrišče, oddela svoje, poslušaš trenerja, ti dajo navodila, ko si trener, se moraš ukvarjati z 20 igralci ali pa več, s svojim stafom, še kup drugih stvari, priprav trening, razmišljati o nasprotniku, razmišljati o sebi. Tako da je precej bolj kompleksen del, ko si nogometaš. Saj zdaj, ko sem jaz že enkrat dol. A to te zdaj plaši, ko je toliko širine, ali kaj? Ne, da me plaši, pač Jaz se zavedam, da mogo dati vse to skozi. Jaz sem zdaj vesel, da sem zraven, da se učim, nabiram izkušnje. Ne bi rekel, da me je strah, imam neko vizijo, kaj bi rad, ni jasno dodelana, ker tudi bi bilo nesmiselno, če bi bila, glede na to, da sem šele dobro leto v drugi vlogi. Ampak ne vem, pač dosti stvari se mi poraja, kaj bo, kaj to, mogoče tudi zdaj, ko si starejši in vidiš tudi malo druge stvari okoli tega, kaj še vse zraven, ni to samo čisti trenerski posel, to je še potem kup drugih stvari zraven, pa poslovne stvari, pa tako naprej, tako da dosti stvari. Je malo več, ali kaj? Malo več, ja. Okay. Ampak če gledamo zdaj čist izključno iz, rečemo, tega trenerskega dela, kje je, rečemo, tebe zdaj najbolj pritegnejo stvari? A je to, ne vem, kondicijski del pa razvoj, a je bolj ta taktični del, a je to nerazumevanje, zakaj, ne vem, igralci, tako ko si rekel, ne grejo sami še z slabšo nogo dodatno kaj narediti. Kje je vse en tist, ki te bolj zanima, da bi, rečemo, se videl trenutno, da bi lahko največ dal, ali pa da bi te najbolj zanimalo, kako se da ta del razvijati? No, jaz mislim, da najbolj me veseli to individualno delo, zato ker tudi jaz sem dal dosti tega skozi kariero čez. Veliko sem sam treniral pa z raznimi trenerji, tako da mislim, da tudi s svojimi izkušnjami, ki jih imam, lahko največ na tem področju dam igralcem, največ lahko prenesem na njih. Tako da tudi zdaj v tej vlogi sem do neke mere že pripravil in to je tisto, kar me veseli, da tako kot sem prej rekel za sebe, da sem opazoval sebe, kako sem napredoval, tako me veseli, če vidim nekega igralca, ki recimo dela dodatno, trenira dodatno, da napreduje in to je tisto, kar me trenutno nekako bolj veže k temu trenerstvu, kar te ostale stvari. Kam se te zdaj bolj dodeljuje? Se pravi, bolj v taktične zahteve, da sodeluješ, ali bolj v kondicijske, to me zdaj? Ne, bolj v te individualne stvari. Jasno, ko je skupinski del treninga, si razdelimo naloge, glavni trener razdeli naloge, en opazuje ene stvari, druge. Potem pa ta individualni del imam mogoče malo več. Kaj je to bolj konkretno individualno? Zaključki z napadalci, potem po koncu treninga individualno delo s posamezniki, stvari, ki
lahko napredujejo, ki mogoče so slabši, tako da jim tam skušam pomagati. Koliko ti gledaš na ta zdaj konkretno individualni del, ko praviš, ne vem, ko si ti rekel, z magistrom sem delal predložke, ne, recimo, ne. Kaj to pomeni, v kakšnem obdobju lahko igralec po tvojih izkušnjah ali kot igralec ali pa zdaj ne vem, ko delaš že zraven na terenu, ne, koliko časa potrebuje za to, da naredi nek napredek? Zdaj, časovno je to po moje težko opredeliti, ampak jaz mislim, da vsak dodaten trening, vsak dodaten udarc se mora nekaj poznati slejka prej in jaz mislim, da tudi vse. No, v to verjamem, tako da zdaj pa eni so bolj dovzetni za to, eni hitreje napredujejo, drugi počasneje in imajo več težav, drugi manj, tako da to je tudi zelo odvisno od posameznika, ne. Tudi nekateri so že dali nekatere individualne stvari v mlajših kategorijah skozi, drugi tega toliko manj, tako da rabiš za take stvari več časa, ampak jaz mislim, da vsak lahko napreduje, vsak z individualnim treningom lahko napreduje in zagotovo pomaga pri njegovi igri. Kdo misliš, da ima večji problem v potrpežljivosti, igralec ali trener? Tvoje izkušnje, ziher trener, ne, ker ti si ustrajal vedno. Ne, ampak zdaj rečemo, če pa gledaš zdaj, rečemo, a imaš občutek, da današnji igralci so premalo potrpežljivi? Ne vem, če bi temu rekel, da so premalo potrpežljivi, bolj bi mogoče rekel, da ne vem, če se zavedajo čisto dobro, kaj je potrebno narediti za uspeh ali pa za njihov napredek, no. Zdaj je tako, da vse po celem svetu je tak trend, da pač mladi dobivajo priložnost prej, kakor smo jo mogoče mi takrat. Ne. Tudi v slovenski ligi igra veliko mladih fantov in se mi zdi, da se mogoče prehitro zadovoljijo s tem. Po drugi strani imajo pa prehitra pričakovanja, da bojo šli nekam še bolj v boljši klub, v boljše lige, da bodo naredili boljše karijere. Ne. Jaz mislim, da je vse smiselno in razvojno gledano dobro za njih, da dajo to neko pot čez v Sloveniji, ker vse mislim, da je dovolj strokovnjakov, da jim damo lahko dovolj znanja, da potem pridejo v tujino bolje pripravljeni, da se ne vračajo potem nazaj, ker v tujini pač ni lahko in ni tako, kar je tukaj doma. Tam te pač gledajo malo drugače in predvsem to je, mislim, da bi bilo smiselno prenesti na te mlajše igralce. No. Zato te sprašujem, ne, ker ti da ostaneš po treningu, pa da narediš, ne vem, 50 predložkov, ne, bo zelo hitro bo 15 do 20 minut mim. Se pravi, zdaj sem že naredil trening, prej pol ure sem delal preventive, pa aktivacije, pa pol uro, pa pol, pa še 20 minut, pa še pol moneki, pa še videoanaliza, pa tako, ne. In 50 na konc ni velik, ne. Pa moraš biti že kar dosti dobro organiziran. Se pravi, da ti usvojiš neko znanje, vemo, pač onih, ne vem, 10,000 ponovitev ali pa 10,000 ur, kogarkoli obrneš, ne. Se pravi, ti moraš ponavljati. Zato mi je zanimivo, ne, da jaz tudi kot trener, ko delam, ne, zakaj igralci večkrat ne naredijo neki še sami, ne. Se pravi, se zadovoljijo, vse je bil trening, je bil dovolj. Ne, ko se pa mi pogovarjamo, tako si ti rekel, ne, si pa zjutraj so ti mogli reči, ne moraš malega fuzbala igrati, zvečer imaš prvo ligo, ne, pač mi se mu za prvaka boji, če tako karikiramo zdaj, ne. Se pravi, da koliko je to manj stika z žogo, pomeni manj v bistvu, da boš ti tudi uspešen kasneje v nekih, ne, se pa strinjam s tabo, absolutno vse se nabira, ne, vsako znanje je znanje, ki ga pridobivaš, ne. Kaj pa ti misliš, kako bi pa lahko v bistvu te igralce mi prepričali, da bi več trenirali? Jaz mislim, da tako en pogovor zagotovo pomaga, pa če je to en od 100, smo že nekaj naredili. Ne? Ampak jaz mislim, da je to tudi ključno, tisti karakter pa tista želja po uspehu. Ne? Če ti na treningu, na tekmi vidiš, da ti nekaj ne gre, potem probaš to izboljšati in to jaz mislim, da se tukaj pokaže karakter vsakega posameznika, se zadovolji s tem, da pač ti igraš prvo slovensko ligo, pa
imaš recimo slab predložek, slab udarc, ali pa lahko to še izboljšaš. In tukaj mislim, da jim na nek način lahko pomagamo, da to oni začnejo malo razmišljati o tem in da jih prepričaš v to, da je pač naredi vse zdaj, dokler imaš čas, ker pač kariera se dela zdaj in ne tega zapravljati. Meni tudi ta del mi je zanimiv. Se mi, če gledamo katerega koli, ko smo prej Kristjana omenili, se tudi Beckham, ko je imel verjetno en najboljših center šutov po prostih strelov, kar jih je bilo. Ja, se zvemo, Ata je z njim bil velik, pa sta tolkla te žoge. Ampak velja tudi za druge športe, ko vidiš, tisti, ko več trenirajo, pač so bolj uspešni. Na koncu je pač, že tudi eni prejšnjih odaj rekel, za Kobe Bryanta enkrat v intervjuju je rekel, 1 uro pa pol na dan več trenirali, kot vsi ostali. Na koncu leta je šmel 500 ur več treninga, pomeni, te noben več ne ulovil. In ta mentaliteta, da sam še nekaj zdrav narediš, se mi zdi, da je zelo pomembna. Me pa zanima, se pravi, ko smo se prej že o GPS-ih pogovarjala, jaz bi vsem želel, da se predstavlja, da GPS je prišel bolj zaradi tega, ker smo mi premalo usmerjeno trenirali ali pa pretrenirali velikrat igralca in smo jih uničili še preden so se lahko razvili. In da je zdaj to pripomoček za to, da imamo mi usmerjen trening. A ti meniš, da v današnjem času je smiselno, da ima igralec, se pravi, ali da se znotraj kluba bi se to organiziralo, ali da bi imel dodatne ljudi, ki bi mu pomagali, ker na koncu ugotavljamo, da ta uro pa pol treninga bo premal, če boš ti želel kasneje še nekaj več narediti. Ker tudi zdaj vi v Bravo imate, ko sem prej rekel, ni samo, imate in kondicijskega in kineziologa in imate za preventivo, imate psihologa in skrbite za prehrano, se pravi, vsi ti deli nekaj štejo. Isto je, če vsak dan naredil 1% več ali pa boljš, ko delajo drugi, pa bo na koncu leta ta procent zelo velik nastal. Kaj bi ti tu, rečemo, svetoval? A bi se morali klubi drugače organizirati ali misliš, da bi mogli igralci nekaj sami več narediti? Mislim, da oboje pomalo. Tako da jasno, jaz mislim, da kot igralec lahko veliko naredi sam ali pa skoraj največ. Zdaj tudi ko so se prej pogovarjali, zakaj ne ostaja na igrišču, pa to zdaj dosti vem, da igralci potem imajo individualne trenerje, ker trenirajo sami, pa mogoče klub nima to toliko pod nadzorom in ne spremljaš mogoče toliko tega njegovega napredka, je to zaradi treninga ali zaradi drugih stvari. Tako da jaz mislim, da vseeno v temu primeru, jaz mislim, da igralec lahko največ naredi, sploh zdaj, ki so informacije mogoče toliko bolj dostopne, kakor so bile včasih. Je pa dejstvo, da če ti klub pri temu pomaga, je pa to še toliko boljše. In jaz sem tega mnenja, da ti klub, trenerji, sodelavci morajo dati vse informacije in predstaviti vse, da veš, kaj je potrebno za uspeh. Se pravi, moramo igralcu predstaviti vse, kar ti potrebuješ za uspeh, da boš vedel, kaj moraš narediti za to. Se pravi, ali je to prehrana, ali so to dodatni treningi, ali je to psiholog. Pač to je potrebno za uspeh, zdaj pa eni bojo vzeli več, drugi manj, ampak mislim, da je pa dobro, da imajo oni to informacijo in da če ne zdaj, pa mogoče, ko bojo prišli v tujino, bojo to pač prenesli s sabo in začeli uporabljati. Imate vi v klubu dogovorjeno, da če ima igralec nekaj individualnega, da pride za informacijo in da poskušate sodelovanje delati? Ja, mislim, je dogovorjeno, da sporočijo te individualne treninge, tudi kar se tiče teh kondicijskih stvari v dogovoru z našim kondicijskim trenerjem, tako da mislim, da je smiselno, da kot klub imaš nadzor nad tem. Ker tu so dosti velike razlike, kaj bi nekdo, eni bi sam z lastno težo. Ja. Ne gre se samo za te fitness stvari, se pravi, so druge stvari, ki jih nekateri trenirajo individualno, ampak jaz sem za to, da se trenira individualno in je prav, je pa tudi jasno, klub odgovarja, tukaj imaš pogodbo, klub odgovarja zate, ti si član tega kluba in je prav, da je to v dogovoru s klubom.
kaj bi ti danes igralcem svetoval, rečemo, če bi tako gledal skozi svojo kariero, ali pa kaj bi sam sebi svetoval zdaj, ko si bil star 17, 18, 19 let, ne? Kateri so tisti deli, ki je nujni so, ali pa da boš manj naredil napak, da ti ne bi uspel, se pravi, da imaš več možnosti za uspeh. Ali pa kaj si ti rečemo zdaj, ko gledaš za nazaj, kaj bi za tebe bilo tudi dobro, da bi še zravno vključil v vse tiste dodatke, ki si jih imel? Zdaj, jaz sem bil pač človek, ki je zelo velik treniral, pa zelo velike podredil svojo kariero v tej prehrani, dodatkom, treningom in tako, ampak enkrat sem razmišljal o tem, kaj bi naredil oziroma kaj bi sebi rekel, če bi bil mlajši in bi še več treniral. Še več s tem, da jasno bolj kvalitetno, bolj usmerjeno. Pod večjim nadzorom, bolj usmerjeno, ja. To je mogoče ena stvar, ki bi svetoval mlajšim igralcem, ker se mi zdi vsak dan, ki ne narediš dobrega treninga, pa zgubljen. Tega ne moreš nadoknaditi. Ne. Jasno, vse v nekih mejah normale, ampak ker mi dostikrat zdaj govorimo, ne, da je regeneracija včasih ravno toliko pomembna ali pa celo bolj, kot pa sam trening. Ja. Ampak procesi, ne, pa mi vemo, ne, ko imam jaz trening, ne vem, hitrosti, se ve, je 72 ur, da prijem jaz v super kompenzacijo. Ne. Če je trening tega, je to kur. Če je trening tega, zato koga vse bi ti rečemo vključil, da si ti lahko zdaj izbereš svoj stav, ne, ki skrbi sam za tebe, ne, kot CR rečemo, ne, pa Messi. Koga vse bi ti vključil, da skrbi zate, zato da se boš ti kot dober igralec razvil? No, to, ko sem se pogovarjal, mislim, da je pomembno, da ti nekdo predstavi, nutricionist, verjetno kaj prvi, je dobro prehrano, potem nek trener za fizično pripravo in pa jasno tehniko, taktiko. Mislim pa, da je tudi zelo pomemben, da v tem obdobju, sploh pri mlajših igralcih, da je pomembno, koga imajo okrog sebe kot svetovalca, so to agenti ali so to starši, in mislim, da to tudi zelo vpliva na njihove odločitve v karieri, pa ne samo te odločitve, kar se tiče prestopov, ampak nasploh po tekmah, pred tekmami, s kom so na vezi, s kom komunicirajo. Mislim, da je to tudi zelo ključnega pomena, kdo jim stoji takrat ob strani. Kateri so bili pa nasveti, ko se ti spomniš, da so pa tebi, rečemo, zelo pomagali, pa bi bilo smiselno mogoče, da tudi slišijo naši, rečemo, bodoči reprezentanti ali pa igralci, ki bojo igrali nek nivo. Da je tebi zelo pomagalo, kak detajl, ne vem, v fazi branjenja, ko si bil, ko je bilo treba delati visok pressing, ali ne vem, ko si imel žogo, kam gledaš, zato da boš ti našel prostega igralca, ali je bilo, ne vem, to, da si mogel ti veliko videoanalitike, da si ugotovil, da ti tam veliko stvari pomaga, tudi v kakih detajlih, ne. Smo imeli, tako sem že tudi omenil, ne, da Jaka Biol je rekel, da rečemo zelo si je zdaj nabavil svojega, prednje šel v Italijo, ne, svojega osebnega videoanalitika, ki samo za njega pripravlja, pa ki korigira za to, da bo pač še boljši na samem igrišču. Ne. Zdaj te detajli in analize, to je zdaj zelo splošno, ne. Če jaz zdaj nekaj rečem, to je tudi zelo odvisno od trenerja, kakšne ima zahteve, ni vedno rečeno. To je, rečemo tako, zelo dober nasvet, jaz konkretno da ti dam. Ne. Ti mi Max Elšnik je rekel, ne, meni je bilo najboljš, ko mi je enkrat ten trener rekel, nikoli ne išči igralca, ne, vedno gledaj tam od zadaj za gol. Ne. Ko boš gledal za gol, boš ti videl cel teren in takrat boš ti, rečemo, videl tudi razporeditev in boš točno vedel, kaj itak po barvi dresa vidiš, kdo je tvoj, pa kdo ni tvoj. Ne. Rečemo en tak, imaš ti kak tak nasvet, rečemo? Ne vem, zdaj iz glave, ne vem, če mi je kakšen dal tak nasvet, ampak mogoče do česa sem prišel skozi kariero, je, da mislim, da je zelo pomembno, da se kot igralec zavedaš svojih kvalitet, čeprav včasih to mogoče najtežje si nekaj priznati, da si v nečem slabši, v nečem boljši, ampak mislim, da je zelo pomembno, da te dobre stvari izkoriščaš, se znaš tudi tako obnašati na igrišču. Jasno, vse naredi za to, da tiste slabe stvari popravljaš, izboljšuješ, ampak mislim, da če prepoznaš tisto svojo primarno kvaliteto, potem tudi boljš zgledaš na igrišču in lahko veliko več dosežeš
kot če si v nekem prepričanju, da mogoče si pa neki igralec, kar v resnici nisi. Se pravi, bod tisti, kar si, ne nekdo drug. Pa to se mi zdi, da je pomembno, da ti sam pre sebi prepoznaš kvaliteto. Kot sem jaz prej rekel za sebe, jaz nikoli nisem, pa mogoče to skozi kariero, nisem si hotel to priznati, ampak jaz nikoli nisem bil igralec, ki bi prehajal v sredino, ki bi imel rad igro z igralcem na hrbtu, raj sem imel globino, žogo v prostor in mislim, če nekdo zna to prepoznati in se zaveda tega, jasno mu mora pri tem tudi pomagati trenerji. Mu je, mislim, da veliko lažje in veliko več odnese od svoje kariere. A se ti zdi, to te še ne vprašam, zdaj smo že pa v podaljšku, to da veš, ne? A se tebi zdi, da tujina lažje sprejema novitete, kot jih sprejemamo Slovenci? Glede na tvoje izkušnje. Pa rekel bi, da ja. Mislim, da je tudi neko prepričanje pri igralcih, da pač v tujini je pa vse drugače. Ko bom prišel v tujino, bom pa to delal. Ne? Zdaj včasih je tudi, ko sem se tudi pogovarjal z nekaterimi drugimi trenerji že prej, ko sem še igral, so rekel, kad ti daš neko osnovno vajo, tukaj igralcev, neko osnovno tehniko, oni kaj zdaj mi to delamo, vse mi to znamo. Ne? Recimo na Nizozemskem je to neka osnova na treningu, neka tista čisto osnovna tehnika, notranji del stopala, take stvari. 15 minut vsak trening, ja, recimo, ja. Tukaj pa mogoče zdaj malo razmišljanje, kaj mi zdaj to delamo, to smo se mi učili pri 8, pri 10. Ko pa prijaš v tujino, ne boš pa to zavzeto delo, ker misliš, da je pa tam to vse pač boljš, to je zdaj nekaj drugače. Tako da se mi zdaj včasih tudi malo podcenjujemo nekatere vaje tukaj v Sloveniji in dejstvo je, da v tujini so nekatere stvari boljše, jasno so na visokem nivoju, ni pa samo med in mleko. Ne? To si dobro izkušal, ha? Ja, sem. Ampak ti načeloma v tujini nisi imel slabih izkušenj, kot sem jaz razumel. Ne, nisem imel daleč od tega, da bi imel slabe izkušnje, jasno so sponi in paci, včasih se od teh pacov več naučiš, kot izponov, tako da, ampak da bi pa rekel, da sem imel slabe izkušnje, pa daleč od tega. Ko sem prej na začetku rekel, ne, da me ta miselni vzorec zmagovalca in vsega tega zanima, ne, a imaš ti občutek, da je tudi vzgoja, ki si jo ti imel strani staršev, kaj pripomogla k temu, da si ti bil to, kar si bil, se pravi nepopustljiv, vztraj in vedno v iskanju, ne, se pravi napredka. Ja, mislim, jaz nisem imel ravno idealno otroštvo, da temu tako rečem, tako da me je zagotovo tudi to nekako ukrepil, da sem nekatere stvari v karieri, pa daleč od tega, da sem imel zdaj neko, ne vem kakšno, ampak pač živel sem z mamo in sestro, oče mi je umrl, ko sem 40 let. Ja. Tako da sem dal neke stvari kot mlad čez in zagotovo me je to dal neko moč potem. Je malce definiral. Mislim, da me je zagotovo, da ta neka stvar definira, tako da moram reči, da sem bil tak malo bolj samorastnik, nek upornik brez razloga in sem v bistvu sam do te neke stvari skozi, tudi ko sem ti prej rekel, da sem zadržan, da sem rabil nekatere stvari, ki sem prišel tujino dlje, mogoče kot nekateri ostali, verjetno to tudi izhajajo iz vsega tega, ampak imamo bolj občutek, da se tebi zdi, da si rabo odleko ostali, ker ti si vse ostal v tujini, veš, marsikdo pride v domov, ne. No, to pa nisem imel nikoli težav s tem, da bi razmišljal, da se bom vrnil, pač bil sem pripravljen vse narediti za to, da tam ostanem. Zagotovo ti pa te neke izkušnje v življenju dajo neko dodatno izkušnjo, ki ti potem pride prav. To je jasno, ali je to vzgojati, zato sem tudi rekel. Pa ste imeli doma kakšne posebna pravila, da se spomniš, da ti je pa to, rečemo, ne vem, dodal zraven? Ne, ni bilo nič kaj tazga, da bi to... Da je mama rekla, če nekaj začneš, moraš končati. Ja, ne, to sem že sam tak, da sem bil tako ustrajan in trmast, predvsem trmast, no, to sem bil, ko sem se nekaj zapičil, to je še zdaj doskrat tako, da pač me težko prepričati v nekaj drugega in za tisto, kar sem se odločil, sem naredil vse, dokler mi je mogoče udaril po glavi, pa sem pa mogoče še videl drugo plat. Aha, ok. Če gledaš pa vsem zdaj iz vidika trenerja, imaš igralce, zdaj ti si več sicer z
prvim moštvom, kjer naj bi bili igralci odrasli, samostojni, imajo pa verjetno svoje druge starše, agente, ki imate verjetno tudi dosti diskusij z njimi, ampak ko tako gledaš, ne, a bi ti svetoval staršem kakšna posebna pravila, ki bi jih ne imeli v vzgoju otrok in potem tudi v obnašanju, da jim pomagajo na poti, da bojo dosegli neke svoje želje, cilje. Čeprav jaz bi tu vsem povedal, ne, prvi cilj nam je, da naredimo normalne ljudi, ki bojo sposobni komunikacije, ki bojo imeli delovne navade, reševanja konfliktov. Jaz mislim, da je šport vsem to prvi del, ki bi nas ne naučil. Ne? Da ne bomo lenuhi, ker tisto, kar ti da trenažen proces, kar te nauči, ne, te ima redko katera stvar. Ne? Kaj ti meniš? No, jaz mislim, to, kar si zdaj rekel, da je bistvo, da so pač te igravci so v prvi vrsti osebe in ta neka vzgoja, da jih naučiš teh nekih osnovnih manir, potem tudi verjetno na igrišču pridejo do izraza. Tako da jaz mislim, da starši, agenti, sorodniki, ne vem, kakorkoli, svetovalci igrajo pomembno vlogo pri razvoju sploh takih mladih igralcev. Tako da je zelo pomembno, kakšne nasvete jim takrat dajo, na kakšen način jim svetujejo. Mislim pa, da včasih jim z neko to željo po uspehu te okrog njih, da delajo več škode, kot koristi. Nažalost je to tako. Nedolgo nazaj je bil primer, ko je nekdo za en starš od enega našega igralca vprašal, kdaj pa mladega igralca, mislim, da je 14-15 let star, kdaj si pa pri vas pridobijo potem profesionalno pogodbo. Ne. Za mene bi bilo bolj logično, da vpraša, so dobri pogoji, kako se trenira, kaj se dela v fitnessu, kako je poskrbljen za prehrano, bo moj otrok napredoval. Mislim, da je to neka osnova. Tist, kar pride pol kasneje, te finančne stvari, si bo že fant prislužil sam in pride z vsem tem, kar sem zdaj naštel. Tako da mislim, da je to osnova. Je pa res, da smo zdaj v takih časih, ko so te vse neke številke javne, govori se o nekih milijonih in nažalost jim to tem mladim otrokom zagotovo ne gre na roko, jim ne pomaga. Tudi ta socialna mreža in to na nek način po eni strani je koristno, da imajo toliko informacij, po drugi strani jim pa to tudi ne pomaga. No. Zdaj, po mojih informacijah, ne, da se tele hitre pogodbe po Sloveniji, ko so se pojavile profesionalne, ne, kar sem jaz dobil informacije, naredili veliko več škode, kot koristi, ne, ker so igravci se zelo hitro zadovoljili s finančnimi sredstvi in pozabili, da morajo pa trenirati, pa se razvijati naprej. Se pravi, niso vložili denar v to, da bojo vase, zato da bojo imeli boljšo prehrano, da bojo bolj šlah trenirali, da bojo imeli kakega, ne vem, psihologa, ko rečem jaz doskrat, ne, ali pa kaj tajega, kako se bojo soočali z vsemi težavami, ki bojo prišli, ne, da ne bojo rabili v angleščini dajati intervjuje, ampak da bojo v bistvu sebe razvijali, pa da se bojo pripravljali za tist čas, ki je pomembno, ker tudi verjetno tvoj je prime time je bil 27 leto pa do 32 leto. Ne. Ja, tam od 26, 27 pa potem, ja, strinjam se. Je pa tudi res to, kar si rekel, ne, da te pogodbe za mlajše igralce sigurno, jaz sem tudi mnenja, da jim to prej škoduje kot koristi, je pa res, da je zdaj tako, da če ga ti ne boš vzel, ga bo nekdo drug. Ne. Nažalost je to tako in potem tekmuješ z drugimi finančnimi, tudi močnejšimi klubi. In nažalost, jaz mislim, da nažalost je to tak trend, ker mislim, da te fantje niti niso zreli, niti niso pripravljeni na take stvari, da je bolj pomembno, da v teh letih razmišljajo o napredku in da tisto kasneje, tudi finančni del in vse skupaj potem pride samo od sebe. Ampak tu, se pravi, tu bi morali zdaj predvsem apelirati na starše, ne bojo previdni. Mislim, zdaj jaz verjamem, da je tudi za starše težko, ko dobijo ponudbo od nekega kluba, fant je star, ne vem, 15, 16, 17 let star, lahko si zagotovijo neko finančno obstojnost ali ne vem, finančno pomoč, tako da zagotovo niso to lahke odločitve. Po drugi strani isto s klubi, če
dobijo neko dobro ponudbo za mladega fanta, pa mogoče vejo, da še ni čist pripravljen na to, ampak če je ponudba toliko dobrega, pač mora spustiti, ker klubi od tega na koncu živijo in niso lahke odločitve. Ok, kaj svetuješ igralcem, kjer lige ne izbirajo, pa zakaj, ko grejo v tujino? Glede na to, da sem bil na Nizozemskem in da sem doživel to njihovo mentaliteto, pa ne samo na treningu, nasploh tudi ljudi, vseh bi jim definitivno svetoval Nizozemsko, ker mislim, da s to mentaliteto, ki verjamem, da jo mi imamo, s to delovnostjo, mislim, da tam lahko veliko napreduješ, če imaš želje, zato imajo pač veliko potrpljenja, veliko se pogovarjajo z igralci in njim je pač bistvo tisto, kar narediš na igrišču, ne ukvarjajo se toliko z nekimi zunanjimi dejavniki in ti definitivno olajšajo vse te stvari, da ti je na igrišču čim lažje. Smo še kaj pozabili? Mislim, da ne. Lahko še nadaljujemo, ne, sigurno. Hvala ti, da si vzel čas, da si malo podelil, se pravi, te svoje izkušnje. Upam, da bo kdo slišal, pa da bo ponovno malo premleval, predvsem preden grejo kako tujino, pa tudi mogoče na ta pristop, se pravi, kako se lotiti svojega procesa, da boš še enkrat, cilj mora biti po 24. letu, da boš izdelan igralec, ne pretiravati verjetno. Pri 17 tudi ti nisi bil izdelan igralec, ne? Tudi pol kasneje še nisem bil. Tako da mislim, da vedno je prostor za naprej, tudi si starejši, tako da mislim, da se ne mudi. Ne trenirajo. Naj trenirajo, glave dol trenirajo, pa bo pač prišlo samo od sebe tisto, kar jim je namenjeno. Ok. Ulti, hvala še enkrat za čas, upam, da si užival. No. Hvala za povabilo, pa tako, kot si rekel, hitro je minilo. Smo na začetku drugega polčasa, podaljška bomo zaključila, to, da veš. Okay. Hvala ti. Hvala te. Pa upam, da še kdaj. Ne? Mi se pa vidimo naslednjič, spremljajte nas, lajkite, sledite, delite, potrebujemo Isak, še kaj, ne? Sledilcev. Se vidimo, adijo.